Lepo pozdravljeni. Monika, hvala za dober dogodek. Zelo mi je všeč, ker vidim takšno veliko udeležbo tukaj. Očitno vas davki zanimajo. In ker vidim toliko znanih obrazov, tudi med njimi tudi veliko mojih študentov, nekdanjih, in pa veliko, tako da sem zelo vesel, da bomo lahko v taki dobri, pa veliki družbi lahko debatirali, diskutirali, poslušali in pa seveda tudi kaj prispevali k temu, kakšno davčno prenovo si želimo, če je sploh možno, in tako naprej. Tako da, v bistvu, pravilni naslov je zelo kontroverzen. Ne? Se pravi, davčne spremembe so itak težavna zadeva v vsaki državi. Problematično je tudi, da se zadeva spreminja v drugem delu mandata neke vlade, kar je občano že težko. Ne? In seveda bomo videli, ali lahko v mandatu te vlade pričakujemo davčne spremembe, kakšne bi morali biti te davčne spremembe in ali se ne bo potem to na koncu res izkazalo, da je to bila misija nemogoče. Tole okroglo mizo smo se zamislili tako, da bo najprej moj kolega Mitja Čok, ki bo tudi kasneje gost okrogle mize, predstavil ena izhodišča, se pravi, samo strukturo slovenskih javnih financ, strukturo davkov in pa pokazal nekako, koliko je manevrskega prostora sploh glede spreminjanja davčnega sistema v Sloveniji. Temu bo sledila okrogla miza z 4 uglednimi gosti, ki jo bomo poskušali moderirati in pa seveda bomo dali tudi kasneje možnost za vprašanja, pobude, tako naprej, med dragimi gostjami. Tako da bomo lahko nekako celo zadevo zaključili ali pa zaokrožili, jaz računam, v uri in pol maksimalno. Včasih se je pa dobre diskusije seveda tudi vidijo v daljše časovno obdobje, ampak upam, da se bomo držali tega časovnega okvira. Tako da najprej, Mitja, prosim, če lahko narediš en tak uvod, ne? V to zadevo. Torej, lep pozdrav še z moje strani. Hvala, Jože, za besedo. Pripravil sem nekaj prosojnic, bo bil zelo kratek. Robni pogoji slovenskega fiskalnega sistema in koliko prostora imamo za kakršnekoli spremembe. No, začnemo s tem. Lansko leto, torej konsolidirana bilanca javnih financ, smo imeli 2 milijardi 271 milijonov primanjkljaja in letošnji proračun za 2024 tudi predvideva nekaj zelo podobnega, 2 milijardi 220 primanjkljaja. Skratka, tudi če bi gledali vsa leta nazaj, na prste preštejemo leta, ko Slovenija ni imela proračunskega primanjkljaja. Tukaj je poraba, zato porabljamo denar, tako da kakršenkoli večji poseg, ki bi znižal davke, ne, mora potem seveda vsebovati tudi predlog, katere od teh kategorij bomo ustrezno zmanjšali. Neskončno se ne moremo zadolževati v takem obsegu s proračunom, kot smo se do zdaj. No, tukaj so vsi slovenski davki, zagregirane številke. Vidimo, da daleč najpomembnejši so prispevki za socialno varnost, ki smo jih v lanskem letu povečali še za 1 milijardo 270, to imam 1 milijardo 250 milijonov, to imam na naslednji prosojnici. Potem sledijo domači davki na blago in storitve in na tretjem mestu sta dohodnina in davek od dohodkov pravnih oseb. Pravi, karkoli se pogovarjamo, to so velike kategorije, ker bi se neka velika sprememba poznala v večjem obsegu, ostalo so manjše stvari, vključno z davki na premoženje, ki imajo tudi eno prosojnico malo nižje dol v tej prezentaciji. No, če ostanemo pri prispevkih za socialno varnost, v lanskem letu kot država, govorim prvi o sebi množine, smo nekdanje dopolnilno zdravstveno zavarovanje zamenjali z OZP-jem, obveznim zdravstvenim prispevkom, ki znaša 35 evrov na mesec. Na letni ravni bo letos prineslo 677 milijonov. To še ni vknjiženo med prispevke, to bo v letu 2024 in naprej. Potem smo lani sprejeli nov prispevek za dolgotrajno oskrbo, ki se bo začel poberati v sredini prihodnjega leta. Na letni ravni prinese 570 milijonov, če to dvoje skupaj seštejemo, zdravstveni in dolgotrajna oskrba, pride v današnjem denarju 1 milijarda 247 milijonov, kar pomeni, da de facto prispevki so v današnjem denarju že uzakonjeni v višini 10 milijard in pol. Že brez teh dodatnih 1 milijarda 247 smo si v zadnjih par letih izmenjavali prvo mesto pri prispevkih v BDP-ju z Francijo in Češko. Zdaj, ko bo to še notri vknjiženo, bomo trdno na prvem mestu v prispevkih v BDP-ju.
No, potem pogosto slišimo, da ja, je socialna kapica, to bi bila rešitev. Gospodarstvo si zagotovo želi socialne kapice. To sem naredil en izračun z agregatnih podatkov, ni do evra natančen, red velikosti je pa zagotovo pravilen. Če bi recimo danes uvedli socialno kapico na 3,5-kratniku povprečne plače, to, kar recimo imajo SP-je, to pomeni, da bruto plače na 93 tisoč evrov ne bile obdavčene, izgubimo kot država 230 milijonov prispevkov in razbremenimo približno 16 tisoč zaposlenih. Ne, če gremo socialno kapico navzdol, recimo v višini 2-kratnika povprečne plače, je izpada 700 milijonov in zajamemo 60 tisoč zaposlenih. To so redi velikosti. Zdaj, dostkrat slišimo, ja, dajmo pa povečati DDV, no, če recimo standardno stopnjo DDV-ja povečamo za 1 odstotno točko, spravi z 22,5 na 23, pridobimo približno 315 milijonov. Neko generalno pravilo, tudi ti grobi izračuni pokažejo, 1 odstotna točka standardne stopnje DDV-ja prinese 0,5 odstotka BDP-ja. No, če gremo potem davkom na premoženje, pogosto se tudi pojavljajo kot kandidat, ker ima veliko fiskalne rezerve. Lani so znašali 345 milijonov, levji delež seveda nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča. 271 milijonov, od tega večino 189 milijonov podjetja in 82 milijonov gospodinstva. To je to. Potem imamo še tisti moder davek, ki sem ga dal v modro elipso, to je davek od premoženja od stavb in prostorov za počitek in rekreacijo. To je v principu davek na prazna stanovanja, v katerih ne živi lastnik ali njegov ožji družinski član in lani smo iz tega zbrali 9,5 milijona. Torej, prazna, odvečna, naložbena stanovanja so že zajeta v teh 9,5 milijona. Ivo bo vedel, ne, FURS ima natančne evidence, tako da verjetno ni stanovanja, ki ne bi bilo za... Tako. Ja, tudi to. Ampak tista... Tam pri socialnih prispevkih si prezabil dohodnino, ki se poveča dohodnino. Kje? Če se socialni prispevki pri socialnih... Ja. Se poveča dohodnino. Absolutno, za 20%. Ne, manjša. Govorim samo o prispevkih. Tudi DDPO se poveča, ampak v marginalnem deležu. Se strinjam. Ja. Tako. No... To je sedanjost. Kaj pa prihodnost? Prihodnost je determinirana s tem, kar imamo tukaj. Prebivalstvo nad 65 let porabi polovico zdravstvenega denarja, vsa denar za pokojnine in vsa denar za dolgotrajno oskrbo. Ob osamosvojitvi je bilo starejših 213 tisoč, danes jih je 250 tisoč, čez nekaj let nas bo 628 tisoč. To drži kot pribito, vsi smo tukaj, samo premikamo se po demografski piramidi navzgor. No, to so projekcije Evropske komisije, koliko bodo naraščali izdatki za vse te tri sisteme skupaj, pokojnine, zdravstvo in dolgotrajno oskrbo. Zdaj lahko verjamemo ali ne tem predpostavkam, mogoče je prava modra krivulja, mogoče je prava siva ali pa kakšna četrta, ampak trend je popolnoma jasen. Ne, če to pretvorimo v današnje številke, ne, če verjamemo v bolj zmerno krivuljo, bomo do leta 30 potrebovali dodatno 1,8 milijarde samo na račun staranja prebivalstva v današnjem denarju. No, evo, to je to še zadnji dve prosojnici. Pri mednarodnih primerjavah moramo biti zelo previdni, ker ozadi so zelo različni sistemi socialne varnosti in zelo različno, kaj država da za ta denar, ki ga od nas pobere. Slovenija ni nič posebnega. Vrščamo se v krog srednjeevropskih držav z Bismarckovim sistemom in kot vidimo, smo nekje pri tej distribuciji. Ne. Tudi, to pa je zadnja prosojnica, primerjava glavnih kategorij davkov z ostalimi državami, recimo pokaže, da imamo mi nekoliko podpovprečno dohodnino. To je res, to je posledica dveh učinkov. Prvi je ta, da imamo najvišjo stopnjo delojemalčevih prispevkov v OECD, po domače povedano, prispevki požrejo četrtino dohodninske osnove. Drugi razlog je pa v tem, da pri nas ne obdavčujemo pokojnin za dohodnino. De jure ja, de facto pa ne. Recimo italijanska država skoraj da tretjino dohodnine pobere od upokojencev. In ker pač pri nas tega ni, je dohodnina ustrezno manjša. No, pri davku na dobiček, dva razloga sta. Prvi je
relativno nizka efektivna stopnja davka od dobička, v veliki meri posledica olešav, in druga je pa ta, da daje Slovenija mednarodno gledano relativno velik delež dodane vrednosti za plače zaposlenih, ki so zajete za prispevki in dohodnino in potem pač ustrezno zmanjka za davek od dobička. Evo, to je zadnja prosojnica, sem bil kratek. Hvala, Mitja. Mitja, prosim, če se kapaciraš tam za, na podi. Njega vredno znate, gospod Mitja Čok, profesor naše fakultete, najbolj večinoma ste pri njemu tudi študirali, a ne? Glavni naš strokovnjak na področju davkov, dava davke in največji poznavalec davčnega sistema in javnih financ. Zdaj bi pa prosil še ostale goste, da se nam pridruži na podijo, in sicer najprej gospa Vesna Nahtigal, ki jo poznamo kot zelo energično direktor, generalna direktorica Gospodarske zbornice Slovenije in velika sprememba zbornice. Hvala. Potem gospod Ivan Simič, njega tudi vsi zelo dobro poznate, mislim, da je pri nas vodilni davčni strokovnjak, dvakratni direktor slovenskega finančnega urada Republike Slovenije, tudi direktor nekoč srbskega davčnega urada, je tako? In krati ga pa tudi poznamo, da nima dlake na jeziku, ne? Tako da vedno, vedno zelo jasno pove, kaj misli, zelo jasno izraža svoja stališča, ima tudi svoj blog, ki ga jaz z veseljem prebiram. In še se obračujem Max, profesor Max Steinikar, eden naših najbolj lucidnih profesorjev na fakulteti z področja ekonomije. In mimo rade... In Max je bil tudi v bistvu pobudnik te okrogle mize, da sa, njemu se treba zahvaliti, da se je ta dogodek danes tukaj dogaja. Da nimamo kaj delati. Ampak predvsem je bilo v bistvu... Tako je. Ti si je že v penziji, ti malo manj, najbrž, ne? Okay. Ampak on je bil pobudnik, zaradi tega imamo ta dogodek danes tukaj in mislim, da je bo ta dogodek zelo koristen. Tako da, predtem, jaz sem se tole okrogle mize tako zamislil, da približno imam tri kroge vprašanj z našimi gosti, potem pa sledijo tudi vprašanja iz publike, tako da bomo dali tudi to možnost, upam, da bo dovolj časa za vse skupaj. Če upam jaz kakšno vprašanje, pa prosim, kar nas upozorite, ne, oziroma upozorite na karkoli mislite, da bi bilo potrebno še vprašati naše goste. Tako da jaz bi kar začel in najprej bi začel pri naši gostje, Svena Nahtigal, kot generalni direktorici Gospodarske zbornice Slovenije. In sicer, Gospodarska zbornica je precej glasna običajno glede tega, da je naš davčni sistem ne omogoča dovolj konkurenčnosti slovenskega gospodarstva. In bilo se mogoče prosto za začetek, da mogoče, da poveste, kakšne so glavna stališča Gospodarske zbornice glede slovenskega davčnega sistema, glede njegove strukture in kje vidite njegove glavne pomanjkljivosti, ki onemogočajo polno konkurenčnost slovenskega gospodarstva. Torej, najprej hvala za povabilo profesorju Tajnikarju, pa tudi vam, tudi tebi, Damjan, jaz sva se začela že tudi tikati, glede na to, da veliko sodelujeva predvsem na energetiki in najverjetneje na sistem najbolj spoznate. Jaz sem zelo vesela, da sem danes lahko tukaj in začela bom, ker imam ob sebi same strokovnjake na davkih. Jaz bom pa poskušala predvsem predstavljati, kaj v resnici se dogaja pri nas v gospodarstvu in s čim se gospodarstvo dnevno zaradi napovedane davčne reforme ali pa kakršnekoli sprememb v davkih dogaja. In takoj, ko govorimo o davkih, najverjetneje takoj tudi rečemo, da so spremembe davkov tudi takoj poseže na primerljivo konkurenčno poslovno okolje. In to poslovno konkurenčno okolje je na žalost v Sloveniji zelo nepredvidljivo. In če se spomnite, imeli smo zakon o dohodnini, ki ga je pretekla vlada sprejela, pa takoj prva poteza te vlade bila, da ga je anulirala. Ne? Torej neko razbremenitev, ki smo jo bili deležni, se je z enim zamahom ukinilo. In temu je sledilo potem še 7 obdavčitev v enem letu. Sicer res nekatere stopijo v veljavo še leta 2025, ampak
Povejte mi, kdo bo še investiral v Slovenijo, če pa v enem letu dobiš 7 dodatnih obremenitev? In seveda, naprimer, če gledamo, zdaj smo ravno, ker moram povedati, da gospodarska zbornica zelo podpira, da se čim več pogovarjamo, da sodelujemo, smo se povezali tudi z gospodarskim, v gospodarski krog, torej vse asociacije, ki zastopajo gospodarstvo, so se povezale in ravno ta gospodarski krog je tudi izračunal, da ta dohodnina, ki nam bo zdaj letos prvo leto obračunana, ne, pri povprečni plači izgubimo kar 1170 evrov. In smo seveda pozvali tudi ustavno sodišče, da čim prej tudi razsodi o tem, ne, ker toliko slabše bomo imeli prihodke oziroma prejemke. Če omenim še ostalih 7 takih obdavčitev, ki smo jih bili deležni, ne, to je davek od dobička pravnih oseb. To je zelo burilo zaradi tega, ker ko so se zgodile poplave, še preden vemo sploh, koliko nas bo to stalo, je bilo potrebno že kar za zakonom, za davkom od dobička pravnih oseb. Že sedaj smo bili skoraj pri vrhu v Evropi, zdaj da v naslednjih 5 letih, ne, bo to dodatna velika obdavčitev za slovenska podjetja. Naj omenim zakon o čezmejnem upravljanju storitev, nam v bilanco prinese po naših izračunih za podjetje, ki pač imajo tovrstne zaposlene 145 milijonov evrov, ni 0,6% v davkih, a ne, gospod Simič, vem, te popravljal. Če povem, da smo za zakonom, ko smo ponovno prenesli obremenitev pri bolezninah bolniških iz 20 na 30 na delodajalca, dodatno obremenjeni za 80 milijonov evrov. Da ne govorim o davku za dolgotrajno oskrbo, ne rečem, da ni potreben, ampak ni potreben na tak način, bodo podjetja in zasebniki bomo plačevali dodatnih 2%. Ne. Potem tudi pri zakonu o delovnih razmerjih smo šli na slabše, tako da se vam zdi, da je to lahko dobra osnova in primerljivo konkurenčno poslovno okolje. In seveda, ker je ta, mi tekmujemo tudi za ostalimi, ne, mi imamo problem, ker pač v Evropski uniji, ne, so bolj ugodne države in seveda se nam zato tudi izdatno zmanjšuje in se nam odliva ta možen prihodek. Tako da mislim, da sem dala zadosti stočnic in zaskrbljujoče je, da dejansko napovedana reforma, ne, ki je bila napovedana za eno prvih, praktično se je zelo slabo začela, torej z 7 dodatnimi obdavčitvami. Hvala. Zdaj pa mogoče kar, Ivan, ti si predno naš največji davčni strokovnjak, ne, in kot sem že prej povedal, si tudi vodil slovensko finančno upravo. Ti si tudi, moče večina ne veste, ne, vse mlajša generacija, on je v bistvu zaslužen za to, da imamo, da je naš davčni sistem postal bistveno bolj prijazen po letu 2004. Namreč veliko stvari so takrat v tisti davčni skupini, v času prve Janše vlade, 2005-2006, so v bistvu stvari prekopirali tudi za avstrijske ureditve, ki je bistveno bolj prijazno za Slovenijo. V Sloveniji, recimo ta na to, da lahko danes, da dohodnine ni treba vseh še enkrat dohodnine vlagati, ampak da dobite ven že dohodninsko napoved, predizpolnjeno, to je zasluga Ivana in pa Širclja, ne? Je tako. Težke bitke so le, tako da sem toliko malce za background. Gospa Nahtigal je povedala, kakšne so glavne spremembe v davčnem sistemu zdaj po nastopu nove vlade. Ti si bil eden glavnih, se pravi, tudi snovalcev prejšnje davčne reforme, oziroma recimo tema bolj davčnih sprememb. Kako ti komentiraš te zadeve? Jaz sem to že velikokrat komentiral. Tukaj ni šlo za nobeno logiko, ni šlo nobene izračune, tle šlo samo, da se odpravi to, kar je naredila prejšnja vlada. Torej, to je bil glavni cilj, kajti bile so nelogično, se že gledam, samo najemnine so šle iz 15 na 25, pomeni vsi tisti, ki vdajajo najem, so se glih nekako pripravili, da bodo imeli nižjo obdavčitev, zdaj se je to pač dvignilo. Torej, ni se sploh razmišljalo, kaj to pomeni pri ljudeh, kaj bo prineslo, ampak tudi če gledam takrat, ko smo mi to reformo delali, takrat smo vedeli, da bo to cirka 200 milijonov minusa v naletnem nivoju. Ampak jaz sem to gledal tako, ne smemo to gledati, da je to minus na letnem nivoju. To moramo gledati tako, da smo dali državljanom 200 milijonov. Potem je pa takratna opozicija to obrnila in je rekla, to je 800 milijonov minusa, ker so rekli 4x200 je 800, potem so pa to spremenili v eno leto in za nekogarkoli bo se vprašal, vsak bo rekel, da je bilo izpada 800 milijonov, kar ni res. Ampak pač tukaj odigrajo tudi svojo vlogo mediji in ta vlada tudi, ki je prišla, recimo, če gledam jaz samo en zakon, ki smo ga pripravili na finančni upravi, takrat je res, da je bilo pač moja ideja, je bila obdavčitev kriptovalut.
Torej, moj predlog je bil, in ta zakon je tudi prišel do državnega zbora in potem je tako odletel ven. Moj predlog je bil, da se ne ukvarjamo s tem, kaj se počne s kriptovalutami od zgoraj, pravimo v nebesih, ampak ko spustiš denar na račun, takrat plačaš 5% in je zadeva zaključena. Brez administracije, brez tega. Jaz vam vedem, mi danes imamo davčne preglede za kriptovalute, to se prihaja z računalniki, z nekimi mašinami, z ne vem čemer vse, da se ugotavlja, koliko je bilo teh nakupov in prodaj. In enostavno to je tisto, kar nekateri ne razumejo. Tudi vlada, ki je poskušala takrat tisto, če so pomite neko vestniko neto obdavčitev, se spomnite, ki so bili neto obdavčitev, jaz se pa tam dejansko nisem razburjal, ker mi je bilo vse jasno. Tudi če bi šla prehrana pa prevoz v obdavčitev, je bila splošna olajšava tako visoko dvignjena, da smo bili na istem, kot smo zdaj. In pri davkih ne smeš nikoli delati, da odpravljaš nekaj, zato ker nekdo drugi naredi, ampak moraš sam nekaj vedeti in kaj boš dal zavezancem. In ta povečanje, ki smo jih deležni zdaj, sploh davko dohodka pravnih oseb, ko je šel na 22, jaz sem včeraj, ko sem pač dal en intervju za Bloomberg, sem tudi govoril z mojim kolegom iz Hrvaške, torej podjetja do 1 milijona prihodkov na Hrvaškem plačuje 10% davek od dohodka pravnih oseb, ona nad milijon plačuje 18. S tem, da oni imajo davek na dividende 12, mi ga imamo 25. In tisto, kar se dejansko v praksi dogaja, da vedno več Slovencev, ki imajo kakršnokoli povezavo s Hrvaško, se raje preseli na Hrvaško, spremeni rezidentski status, družina gre z njimi na Hrvaško in potem se vozijo od tam v Slovenijo v službo in tukaj mi ne znamo delati. Tudi tujih vlagateljev mi nimamo kaj veliko. Veste, enemu Američanu je popolnoma vseeno, ko zavrti globus, ali bo izbral Slovenijo, ali bo izbral Hrvaško, ali Bolgarijo, Romunijo. Vse skupaj je tukaj mejkno, da je njemu čisto. On bo samo vprašal, kje ima nižje davke, kje ima cenejšo delovno silo in kje ima nižje prispevke. Res da se pa prispevki v temu, bom rekel, temu območju so nekje približno okrog 38 se vrtijo, ampak hočem reči, postali smo več ali manj nepomembni. Tisto, kar mene jezi, pa je prej Čok objavil, jezi me pa ta efektivna davčna stopnja. Torej, zakaj jo moramo nenehno izpostavljati? Naša davčna stopnja je 19%, danes 22. Mislim, da to, kar si prej rekla, ne jaz, v glavnem delam vse po občutku, ne delam nobenih izračunov z računalniki, zato ker imam nek občutek, kako je. Ampak, če rečem čistko, mislim, da več kot 90% podjetij plačuje davek po polni stopnji. Jaz sem šel takrat, ko je bilo govora o tej efektivni stopnji 13%, sem šel pogledati 5 največjih podjetij. Revoz, Krka, ne vem kaj, so bili še eni 5, se jim pobral Lek in tako naprej. Oni imajo največje dobičke in največje olajšave. In oni z svojimi dobički in zrašami zmanjšajo povprečno stopnjo obdavčitve in jo spravijo neefektivno. Ampak mi to lahko rešimo zelo enostavno. Ukinemo olajšave. Ampak če ti ukineš olajšave, ko smo mi na sestanke, jaz spomnim kot direktor Davkarije, ko sem bil na teh evropskih sestankih, vsi so se hvali, kdo ima kakšne olajšave, da privabi tuje vlagatelje. In zdaj boš ti šel nekam na sestanku v Evropo ali pa v svet ali pa na OECD, boš rekel, veste kaj, mi v naši državi pa nimamo nobene olajšave, vse je enostavno. Kdo bo prišel sem? Veste, in to je tisto, kar nam manjka. Manjka nam malo podjetniškega duha pri tem sprejemanju zakonodaje in tudi mogoče bomo po nadaljevanju govorili, mi smo zdaj sredi marca, torej jaz ne pričakujem in tam, ko piše misija nemogoče, torej misija nemogoče, da bi do konca leta bila sprejeta neka zakonodaja, ki bi se lahko uporabljala. Lahko je sprejeta z veliko zamešnjave, brez podzakonskih aktov, brez uskladitve IT-ja, ki rabi dodatno leto in tako naprej. Ampak če se bo razvila razprava, o tem se lahko pogovarjam. Hvala. Mitja, ti si prej naredil zelo dobro primerjavo, oziroma zelo dobro izhodišče si dal glede slovenskega sistema javnih financ in tudi davčne strukture. Zdaj pa, če pogledamo recimo to Slovenijo v mednarodne primerjave z Evropsko unijo, ne? Vidimo, da so določene razlike med Slovenijo in drugim državami glede obdavčitve. Kaj meniš, kje so te največ, malce si že omenil prej, glede recimo socialnih prispevkov in pa dohodnine, kje vidiš ti možnost, dejanske možnosti, da je mogoče nekaj narediti, ne? In ali se pravi, da bi Slovenija lahko na določenih področjih recimo pobrala več davkov in s tem plivala mogoče na razbremenitev gospodarstva ali pa recimo davkoplačevalcev na sploh in ali za to potrebujemo res resno davčno reformo? Zdaj tako malo težko je govoriti o razbremenitvi gospodarstva, če smo ga ravno kar samo s prispevki obremenili za 1,247 milijonov.
Ne, to je tako. Zdaj, če se sam navežem, kar je Ivo, če vse olajšave ukinemo pri davku dobička, dobimo na papirju 340 milijonov dodatno. Če ukinemo vse olajšave. Ne. To je ona, kar znižuje nominalno v efektivno davčno stopnjo. Zdaj, resnici na ljubo, jaz menim, da nekega hudega prostora nimamo. Ne. In tudi karkoli se bo letos dogajalo na področju davkov, to bodo znotraj teh 25 milijard marginalne spremembe v redu velikosti nekaj deset, mogoče nekaj 100 milijonov evrov. Ne? Spravi, nekje se bo prištelo 100 milijonov, druge se bo odštelo. Tako da kaj več kot magnitude teh redov velikosti, mislim, da ne moramo narediti. Ne? Sploh ne v tako kratkem času. Ne? Če bi hoteli v neko, recimo temu, radikalno prerazdelitev davčnih bremen, je treba veliko časa. In potem, ko nekomu nekaj vzameš in nekomu nekaj daš, narediš seveda nemer v družbi, ne, in politične spopade. Dostkrat slišimo take razne ideje, ja, olajšave za vzdrževanje družinske člane so regresivne, dajmo jih zamenjati znižene davka z davčnim kreditom, kot to prevajamo. Ne. Ja, lahko, ampak potem poglej cel paket, ne, kako je stvar zelo progresivna. Ne. Če samo en košček spremeniš, nisi nič naredil. Ne. Tako da, pa tudi druge države ne postavljajo vsake dve leti davčnega sistema na glavo. Ne? Verjetno bi bilo najboljše, če 10 let ne bi nič naredili. Ne. Tako, to je moje stilišče do sedaj skupaj. Hvala, Mitja. Max, tebe poznamo kot zelo lucidnega profesorja, publicista. Vedno imaš ene take ponecljive ideje, ki jih tu zelo rad deliš z nami, z javnostjo. Zdaj mene zanima, z tvojega stališča, ne, tudi danes, ko smo diskutirali na to temo, obstaja kakšna taka čarobna formula, a ne, kako bi pri nas lahko recimo razbremenili delo, bolj obdavčili kapital, mi da sem razpravljal takrat tudi o tem, ne, produktivni in neproduktivni kapital, vidimo, da tukaj je nekaj prostora notri, oziroma vse razlika je glede na recimo ostale članice Evropske unije, glede na poprečje Evropske unije, ne, da je pri nas kapital oziroma premoženje relativno manj obdavčeno. A ti vidiš kakšno možnost, ne, kakšno, ne vem, če bliš čarobno, ne, ampak recimo neka formula, kako bi se dalo to zadevo spremeniti, ne, in razvrniti delo na breme recimo premoženja. Če govorimo o davki, potem se moramo zavedati, da govorimo o državnem proračunu in seveda vseh javnofinančnih prihodkih in odhodkih. In da imamo tri vprašanja, ki so med sabo povezana. Eno vprašanje je seveda to, kar smo zdaj začeli, katere davke imamo in kakšne pobiramo. Drugo vprašanje je, zakaj te davke potrebujemo? Zelo resno vprašanje, ki se ga ne postavljamo. Tisti, ki so moji študenti, vedo, da pri mikroekonomiki recimo se učimo, kdaj je pravzaprav potreben javni sektor in kdaj rabimo davke za to, da financiramo javni sektor. To mi zelo pogosto pozabljamo. Pri nas je pravzaprav edini razlog, ki ga običajno navajamo, solidarnostni sistem. In če je tako, kar je možno, da je tako, potem se moramo posredati po tem kriteriju in ravnati tudi, ko govorimo o davkih. In seveda potem tretje vprašanje je deficit. Tisti prej omenil deficit, ne, deficiti so zdaj, mimo grede, vse manjši, kot so bili v času Janševe vlade. Jaz sicer Ivana zelo dobro poznam, ne tega, onega. In sem bila nekaj let skupaj v vladi, sedela na levi strani, sedel, tako da ne kritiziram njega, ampak moramo se zavedati številk. Ne. Mi imamo deficite, dejansko od pandemije naprej zelo visoke. Ne. In ti si prej rekel nekaj vmes, ne vem, si zavestno ali ne. Da se seveda v nedogled ne mora zadolževati. In to je več ali manj jasno. Tako da, na žalost, vprašanje niso tako enostavna. Bi pa jaz malce, tako da bomo bolj konkretni, recimo, poskušal povedati, kaj se meni zdi ena ključnih stvari, ki jih morate pri davkih razumeti. Davki niso vsi enaki. In mi imamo samo en davek, pravzaprav, malo grobo govorim, ne govorim vseh podrobnostih, ki ga jaz imenujem, da je stroškovni davek. Kar pomeni, da ga najdete kje? V izkazu poslovnega izida podjetja. Nobenega drugega davka ne najdete. In to, kjer davek je to, to so prispevki. Ne? Prispevki so tisti, ki so seveda v IPO, ne, drži, ki povzročajo stroške in to so edini davki gospodarska zbornica, ki pravzaprav obremenjujejo podjetja. Vsi druge davčne oblike ne opredeljujejo podjetja, pač pa opredeljujejo delavce, kapitaliste in nas navadno rajo, a ne, kot pravimo, družbo, ne, nasploh, na različne načine.
In to moramo se zelo zavedati. Reforma dohodninske stopnje, ki je bila v času Janševe vlade, je bila za mene, se pravi, čujem, nobeno ne vsiljujem stališče, sem si ti rekel, da moram provocirati. Niti ni, meni se tako niti ne zdi provokacija. Ne, ja. Je, reforma Janševe vlade je bila usmerjena dohodninsko stopnjo. Niže dohodnine, večja gospodarska rast, večja gospodarska rasti, bo tudi prišlo do večjih davčnih prilivov. To, kar sem zdaj povedal, nima nobene osnove v ekonomski teoriji. Lahko kje druge, ampak v ekonomski teoriji ne. Če vi znižate, recimo, ker so dohodninske stopnje, da se razumemo, ne? Če vi znižate dohodninske stopnje, naredite nič drugega, kot prerazdelite, in ti si vam predobro rekel, denar iz javne porabe v zasebno, privatno, kot pravimo, porabo. Tisti, ki poznate multiplikatorje, veste, da je multiplikator pri zasebni porabi bistveno nižji kot pri javni porabi, kar pomeni, da pravzaprav zmanjšate efektivno povpraševanje in možnost, da bi efektivno povpraševanje vplivalo na gospodarsko rast. Ne bo gospodarske rasti zaradi tega 200 milijonov ali 800 milijonov, čisto vse eno, smo samo dali iz enega žepa v drug žep in pravzaprav agregatno na dolgi rok, če multiplikatorjem verjamete, trenutno nijem nobenega resnega izračuna, tudi ustvarili. Če bi mi seveda, če bi takratna reforma se lotila seveda prispevkov, bi bila pa zgodba drugačna. To so pa stroškovni, zniževanje prispevnih stopnj, čisto vse eno, delo je malce ali delo dejavce, to je neka ideologija, sploh ne kdo si je zmislil, bedarija. Če gledate bilanco IPI, pogledajte, pa boste videli, kako se to pojavlja. Ne. Če to znižate, potem seveda pa naredite nekaj, kar je pomembno, cenejšo delovno silo. Kam gre to, ta razlika? Ali gre v plače, ali gre v profite, ali gre v nižje stroške? Naprej ne znam povedati. Ne? V različnih časih, na različen način. Ampak to je tisto, kar dela podjetja konkurenčna, nas proti tujini. Kar pomeni, da je temeljno vprašanje, ki ga mi imamo tlele, ne? In zato je naslov popolnoma jasno. Misija je nemogoče. Ne? To je, da znižamo prispevke. Ne? In da jih damo seveda kam? Lahko vsak zase odgovori, jaz bi jih dal v dohodnino. Ne? Ampak zdaj bom pa nekaj povedal glede prispevkov. Zgodba v prispevkih, jaz sem Ferdamanov star že, ne? Sega v 80-ta leta. Ivan, ti si tudi precej star. Ne? Moče se spomniš. Ne? Ja. In je hec o tem, da to je bila zgodba, velika zgodba 80-ih let. V socializmu, da se razumemo, da so naši prispevki veliki in delajo slovensko gospodarstvo neučinkovito, predrago, stroškovno predrago, glede na drugo gospodarstvo. Ne? Ta teza je samo delno res. Ne? Namreč vi se morate zavedati nekaj. Jaz imam en članek, ki ni še objavljen, nažalost. Ne? Imam pa članke, ki so objavljene na to temo, ampak niso tako lepo napisane. In mislim, da ga ne bom objavil, ker sem prestar, se mi ne da to objaviti. In ne rabim za redno profesuro, ker sem že, kakšen že zaslužni. Pozabil sem vam menice. Ja, legle, sem se me obžalil. No, in je vic o tem, da vi se morate zavedati nekaj. Ne? Ideja je bila, jaz bi skoraj rad napisal en graf, se upravičujem, se ne bom dolg. Jože, se res upravičujem. Ta graf bote vsi razumeli, ki ste kdaj ekonomsko fakulteto videli. Delo, kapital, imate izokvanto, to so učinkovite ekonomije. In zanimimo, da je slovensko gospodarstvo učinkovite ekonomije, kar ni res. Ja. Smo tukaj nekje, ampak zato, da bomo razumeli, smo pa relativno delovno intenzivni, kar je res, mi grede. Ne? In da vi veste, kje so minimalni stroški, rabite kaj še, tisti, ki ste moji študenti, kje ste? Izokosto. Izokosta je stroškovna funkcija in je odvisna od naklonskega, od relativnih cen. In ta izokosta teče v Sloveniji takole. Tukaj bi mi bili stroškovno učinkoviti. Gospodarska zbornica. Kar pomeni, da bi morali povečati kapitalno intenzivnost pri teh plačah, ki imajo prispevke. Druga varianta je, dam nagraden natečaj, kaj pa je druga varianta? Da iz okosto naredite bolj vodoravno. Kar pa pomeni, Jože, ti si... Ne bom vedel plek. Ti sigurno veš. Jaz sem prišpričal tvoje predavanje. Ja, ni. Ni prišpicus. Sam dela se pametnega, da morate znižati prispevke, da morate znižati ceno. Relativno ceno. In to, kar mi govorimo, prispevki so pri nas večji kot pa v Avstriji, to je
brez veze. Zato, ker so cene drugačne v Avstriji kot pri nas. To ljudje ne razume. Ampak zato pa res nimam čas, da razložim. Max, hvala. In je hez v tem, da zato je ena ključnih vprašanj, ali smo mi sposobni znižati prispevke in prinesti prispevke, tisto, kar bi zgubili, recimo, kam drugam. In samo še en dodatek. Kdo plača zdravstveno zavarovanje? 5,35 milijarde letošnje leto. Delovni dohodki. Delovni dohodki. Celoti. Prispevki so na delovne dohodke. Ja, pa kapitalisti, jaz sem vse kup kolegov, ki so milijonarji. Max, do tega prijeva kasneje. Le. Hvala. Da sem citav iz točnica. Ja, ja, vem. Hvala, Max, zelo dobro, kot običajno. Zelo provokativno. Ivan, ti si imel eno repliko. A boš izkoristil? Ne, sam bi vprašal, če prispevke zmanjšamo. Kaj se zgodi s pravicami iz prispevkov, pokojnine in tako naprej? A ostanejo ista, se tu zmanjšajo? Moraš najti drug vir. Če si ok, dobro to sem hotel slišati. Pomeni, vzamem... Če bi me dobro poslušal, bi rekel, bi vedel, da sem povedal, kje sem. Ne, sem slišal, ampak to je brez veze početi. Do tega, ker zdaj dajemo milijardo iz dohodnine, pa ne vem čakam, v prispevke za pokojnino in za zdravstvo, pomeni, nismo naredili nič, če zmanjšamo prispevk. Vem, ampak nismo naredili nič. Če zmanjšamo prispevke, če že danes, ko imamo tako visoke prispevke, dajemo iz drugih, bom rekel, pod blagajn, potem bomo pol dali še več. Pa nekaj moramo pozabiti, skozi se govori o davku na premoženje. Davk na premoženje je občinski davk. Torej, država od njega nima nič. Razen, če bo država rekla, to bo moje, pa bo dala preko povprečnin. Ampak to je občinski davk, zato od njemu se bomo se lahko pol pogovarjali, ampak nima smisla. Zato jaz pravim, prispevke, če se zmanjšajo, lahko je. Zdaj smo poslušali v ponedeljek v Avstriji, kamorkoli greš, še moraš zraven pri doktorju zraven nekaj plačati. Pač greš v lekarno, moraš nekaj zraven obvezno plačati. Ne? Pomeni, tam lahko pokriješ to razliko. In zato jaz pravim, jaz sem za znižanje davkov pri prispevki, pa dokler mi nekdo ne zagotovi, da ne bo zmanjšal socialnih pravic ali pa pokojnine in da ne bo vzel iz drugega dela proračuna, do takrat ne morem reči, da se strinjam z zmanjšanjem prispevkov. Če pa mi gremo, pa bom keglat, ne, vzamem tukaj, dam tam, pa nisem naredil nič, ker s tem, da jaz dohodnino povečam, mi nič ne pomeni, ker bo toliko šlo vse za prispevke. Tako da, ne vem, treba je videti, kaj narediti, ampak prav gotovo ni rešitev. Mitja, zvolj. Točno tako, ne, lansko leto je bil transfer iz proračuna RS v spis 1,150 milijona. Tako. In imeli smo doplačila zdravstvenih storitev, proti katerim si se lahko zavaroval v obliki dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, ki smo jih ravno kar ukinili s 1. januarjem letos. Ne, nismo ukinili, še zmer imamo. Ne, doplačila smo. Ne me reči, da smo ukinili. Ne, spremenili smo jih v prispevek, ampak prej so bili tehnično gledano doplačila. Za nas kot fizične osebe je popolnoma isto. Prej smo plačali sami 35, zdaj nam poberejo 35. Ja, bil je koncept doplačil. Ne? 40 tisoč ljudi ni bilo zdravstveno zavarovanih, so raje tvegali doplačilo. Zdaj pa to obvezni zdravstveni prispevek. To je vprašanje shodo za kasneje, se prekvanta, ampak če smo že pri tem ukinitvi oziroma spremembi dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja v neke vrste obvezno. Kaj po tvojem vidiku se je zdaj spremenilo? Z vidika prihodkov, pa z vidika prerazdelitve bremena? Zdaj ta davek, ker je odbitna postavka pri dohodnini, ta obvezni zdravstveni prispevek v enotno višini 35 evrov je bistveno bolj regresiven od prejšnje razlike, ker pa zmanjšuje dohodninsko osnovo in imajo zavezenci višjih dohodninskih razredek večji davčni prihranek kot tisti, ki ne plačujejo seveda nobene dohodnine. To najraje slišim. Kajde? To najraje slišim. Ja, tako je. Ampak noben pa ne reče, da oni imajo zelo visoko obdavčitev. Ne, govorimo samo o 35 evrih. To je prvi vidik. Drugi vidik je, zdaj s tem davkom zberemo manj kot prej, ker je izpada dohodnine približno 60 milijonov na račun tega, ker je to odbitna postavka. Če bi ostal DZZ, bi danes znašal verjetno 45 evrov, ne, ker so zavarovalnice hotle že lansko leto, bi bil učinek v zdravstveni blagajni mnogo večji. Ne. Sedaj je finančno manjši, ker ga zberemo agregatno manj, pa še spad dohodnine imamo. Na mikronivoju, nekdo, ki je v 50% meni davčni stopni, ima seveda efektivno manjše plačilo davka kot tisti, ki ne plačuje tega. Hvala. S tem, da je to v bistvu zdaj še ena taka etapna zgodba, ne, glede spremembe
recimo, zdravstvenega prispevka, ne, in bo treba te prispevke verjetno v prihodnje še nadgraditi, ne, povečati, če bomo hoteli seveda se loti tega problema starega prebivalstva, ampak to je vprašanje za kasneje. Dajmo ga nadaljevati, ne, gospod Nahtigal, sedanja vlada je malce pozno sicer, ampak je ustanovila delovno skupino za prenovo davčnega sistema. Kakšno so glavna pričakovanja gospodarske zbornice? Kaj je minimum teh, ne bom rekel zahtev, ampak pričakovanj gospodarske zbornice od te davčne reforme? Ja, naj tako povem, na podobnem srečanju, na okrogli mizi, ki smo ga imeli v Cankarjevem domu, ne, smo nekako od vlade zahtevali, da se pač ustanovi delovna skupina. Tudi takrat smo rekli, da je mogoče najboljše, da se nič ne dotikamo v tej vladi, a ne, to moram biti iskrena. In takrat je dejansko en predsednik vlade oblikoval delovno skupino, ki se je zdaj trikrat sestala z včerajšnjim dnevom. Nekako je bilo dogovorjeno, da ne komentiramo, kako potekajo pogajanja. Lahko pa vam povem, da so nas presenetili, ker pač je bila prva zahteva, da najprej naredimo pregled stanja, a ne? In so s tem pregledom stanja delovni ekipi, to so strokovnjaki iz šestih organizacij delovnih, tudi, ne, sodelujejo, je ta pregled tudi naredila. Seveda nismo še nobenih konkretnih zadev načeli, vsekakor pa je tist minimum, za katerega so rekli, da se ga je treba lotiti, da najprej povrnemo stanje, o katerem sem prej govorila, da so nas obdavčili na sedmih področjih, da se najprej to razreši, torej davek od dobička pravnih oseb, pogleda, kaj je s prispevki, da je to tisto, na kar je najmanj, kar bi se morali pogovarjati. Ampak nekako ne smem komentirati, katere so še te zadeve. Mislim, da je to prav in korektno, ker tudi z druge strani ne prihaja do teh informacij. Lahko pa vam povem to, ne, da je zelo dobrodošlo, ker smo se vse delodajalske organizacije dogovorile, na katerem področju res potrebujemo biti enotni. In že to je prvič v zgodovini, moram reči, da so se delodajalske organizacije o vsebini poenotile in so zelo jasne pri tem, kaj želijo doseči. To moram reči predvsem. Glede česa ste se poenotili? Ne smem. Ja, ne smem. Nekaj smo nekako, bi diskreditirala mojega kolega Ivanca, ki je šef te pogajalske skupine, in ampak moram vam povedati, da smo imeli predvčerajšnjem sestanek z delodajalskimi organizacijami, ker in ta strokovna skupina je prvič dala nek signal, da je sploh volja za to, da se nekaj resno pogovarjajo, da se pogovarjajo na analizi, ki jo do sedaj nismo imeli, to moram povedati, in da so sedaj iz 14-dnevnih terminov prešli celo na enkrat na teden. Tako da ne bom rekla, da čist ne mogoče. Mogoče pa je svano lokome. A ne? Mogoče še pod vprašanje. Kaj menite od davka do dohodka pravnih oseb? V Sloveniji je bil dolgo časa relativno nizek, a ne? To je 19%, zdaj bi se naj postopno povečal na 22%. Je pa efektivna davčna stopnja pri nas zaradi davčne olajšave relativno nizka. Torej, včasih je bila tam 12-13%, danes je pa tam med 16-17%, koliko sem jaz to preračunal. Se zdi to rdeča črta za gospodarstvo, ta dvig obdavčitve dobička, samo še nekaj, ne? In ali ne bi bilo mogoče boljše dvigniti le minimalne stopnje, se pravi, tako da bistvo, da ta minimalna stopnja, koliko bi naj podjetja kljub vsem davčnim olajšavam plačala, tako da bistvo vsaka podjetja nekaj prispevajo iz tega naslova. Da je bila gospodarska zbornica zelo glasna pri temu, je posledica predhodnih omenjenih že dvigov. Ne? In ko se je začelo govoriti o tem, da bojo dvignili tudi davek od dobička pravnih oseb in da to zaradi poplav, ne, zaradi tega, kar se nam je zgodilo, pri tem, da mislim, da noben v tej dvorani ne ve, koliko so v resnici skupaj stroški teh poplav. A ne? In še preden smo vedli, kaj pomeni in zakaj bo ta denar šel, je bil že kar avtomatičen ta dobiček od dobička pravnih oseb. Ne? Ni samo sporen ta problem zdaj pa, ne? Zato ker bojo ga dvignili za 3% od leta 25, 5 let. Ne? Poznamo tudi zgodbo, ko je bilo ob predhodni krizi, ne, dvignjen DDV in nam je kar ostalo. Ne? Nas je tudi strah, da bojo zadeve zdaj začasne obstale, pri tem, da noben ni naredil nobenih izračunov in niti ne vemo, zakaj bo ta denar potrošen. Zato je bil GZS zelo glasen. Ne? Ja.
Ivan, ti si v prejšnji vladi kot direktor FURS-a naredil tudi en takšen ekstenziven program za debirokratizacijo slovenskega gospodarstva. Večina ukrepov, koliko se spomnim, je šla v smeri malce davčnega sistema in pa predvsem v bistvu nižjega, oziroma nižje stopnje administriranja. Kaj od tega se je dejansko uresničilo takrat in kaj misliš, kaj je še na vrhu te prioritetne lestvice, kaj bi bilo treba še narediti? Kaj bi ti naredil danes, če bi bil recimo glavni svetovalec slovenskega finančnega ministra na tem področju? Ne, o tem ne bom razmišljal, ker nisem. Ker nisem in tudi ne. Torej, mi smo takrat šli, to je bil prvi zakon o debirokratizaciji, v katerega smo poslušali nezdoločene poenostavitve, predvsem pri vročanju elektronsko in tako naprej. In takrat mi je bilo prav smešno, kako sem poslušal, ko smo poskušali, bom rekel, v tem preko registra prebivalstva vnesti elektronsko vročanje, koliko nevarnosti so vsi videli, čeprav imamo na davčnem področju elektronsko vročanje že od leta 2009. Pomeni, ljudje ali nimajo znanja, ali so pa namerno nagajali. Za mene je tista, ki mi je taka, bom rekel, brezvezna, ampak mi je, sem komi čakal, da to lahko naredim, je bila sprememba tistega, ko dobite pošto, da morate izpisati z besedo, tisto me je motil. In tisto je to prvo, kar sem dobil možnost, sem ukinil, da se lahko zdaj izpiše za datumom na priporočeni pošiljki. To smo uvedli še določe, torej cel kup zakonov imamo, ki ne veljajo, ki jih noben ne uporablja, pa so noti v registri, tisto smo hoteli črtati, potem se je pojavil cel kup, ne vem koliko, kakšnih komisij, ki so bile proti temu. Imamo zakone, ki jih res, imamo pravilnike, ki ne veljajo. To je vse ena množica nekih pravil. In to bi bilo vse treba enkrat prečrtati, dati ven. Torej, kaj se zdaj dogaja, kaj je dejansko, ne vem, zakon je bil takrat sprejet, smo ga spravili čez, poskušali smo tudi socialno kapico uvesti v temu zakonu, ki smo poskušali in tisto, kar mene moti in čakam, če se bo kdaj kdo najdo, da bo sprožil ustavni spor, kaj ti mi imamo v Sloveniji neenakost. SP-ji imajo omejeno socialne prispevke, imajo socialno kapico, redno zaposleni socialne kapice nimajo. Torej, nekdo bi se samo moral najti in sprožiti ustavni spor in jaz mislim, da bi uspel za tega, ker more biti enako, ampak jaz sem samo povem na tem primeru, kako je to potekalo, to je bilo dejansko, manjkali sta nam eden oziroma dva glasova, da bi to šlo skozi in da tega sem jaz tudi pol umaknil to socialno kapico, kar so mi takrat na gospodarski zbornici ne zamerjali, ampak očitali. In gospodarstvo, ampak enostavno, potem cel zakon ne bi šel skozi in zaradi tega smo pa čisto socialno kapico omaknili. Je pa dosti zadev, ki je bilo v tem zakonu, je bilo dosti istih mojih predlogov še iz preteklosti, so bili pa sprejeti, ker sem pač imel možnost, da damo noti in torej tega ni zdaj več, nihče ne dela na debirokratizaciji. Dan sem se pogovarjal z enim podjetnikom, ki dela tudi v tujini, torej on se kar začne treske pride v Slovenijo, pravilnik na pravilnik, kontrola na kontrolo, sploh več ne veš, kaj moraš imeti, koliko obrazcev moraš imeti in tako naprej. Najdejo se tisoče ovir, ko grem pa čez mejo, me pa župan počaka, pa mi pravi, kje hoče imeti, na kateri parceli, kjera dovoljenja bom vse dobil in tako naprej. Pomeni, mi smo postali, če gledamo tisti, ki mogoče malo gremo tudi ven, država prenormiranosti. Torej, vsako zadevo, ker nekdo nima hrabrosti, da odloča, nima pa zaradi tega, ker je prišel na funkcijo, za katero se ne spozna. Torej, vsak ni za vsako funkcijo. Jaz za sebe lahko povem, da ne morem biti finančni minister. Davke obvladam v nulo in se lahko direktor davkarije kjerkoli na tem področju Balkana. Ne morem pa biti finančni minister, zato ker se ne spoznam na banke in zavarovalnice. To je glavno. Ampak jaz občudujem tistega, ki to funkcijo spremlja, pa čeprav se ne spozna. To je, gledajte, to je, si predstavljate, da vi postanete minister za okolje, pa ne veste nič o tem področju. Torej, vaši podrejeni vas vozijo, vas sankajo. Jaz vem, ker sem prišel v leta 2013 v Srbijo, so rekli, kaj nam bo pa ta Slovenc pamet solil. V pari sestankih so videli, da obvladam se. In zato hočem reči, da enostavno, če bi ljudje na tem funkcijah bili tisti, ki se na to spoznajo, mi ne bi rabili toliko pravilnikov in toliko podzakonskih aktov. Zadeva bi šla, tisti, ki je na funkciji, bi odgovarjal za vodenje tistega organa, ki ga vodi, in bi zadeva šla lepo naprej. Ampak mi to rajši rešujemo s pravilnikom. Zdaj imamo kaj ono štemplanje. Jaz pravim, da torej ta zakon o temu evidentiran, mi ga v mojem podjetju imamo že 25 let. Torej za mene to ni bilo nič navadnega. Mi se, torej ko gre kadit, ko gre na malce, vse se pač registrira, ker so to navajeni. Ampak to, kar je bilo pa zdaj sprejet, ker poslušam gospodarstvo, jaz tudi nisem šel na noben seminar, to je pa, bom rekel, nekaj narejeno, ne vem zakaj. Mislim, da tisti, ki je prodajal te programe, je najbolj bilo za njega. Vse drugo. In on bo imel velik dobiček in veliko bo plačal davka. Ne? Tako da tudi to je pozitivno.
Hvala, Ivan. Ne, v bistvu je v Sloveniji res najbolj to, da sami davki niso toliko problematični, koliko je problematično zbirokratizirano poslovno okolje. Recimo, danes je problem recimo, za poslovanje, spoh, če hočete tujca kakšnega zaposliti. A ne, mi načeloma se zauzemamo za, tudi za porabljanje tujega kapitala, pa seveda visoko kvalificirane tuje sile, delovne sile, ampak problem je, koga zaposliti. Ko ga poskušaš kakšnega takšnega zaposliti, to je, to je neverjeten postopek. Mi imamo, v enem našem podjetju trenutno se ukvarjamo 8 mesecev že s tem, da bi 2 top strokovnjaka iz tujine pri nas zaposlili, ker to je nočna mora. Kolikrat se moraš vrniti nazaj, pa ponovno mora, recimo, čez 3 mesece poteče recimo kopija, certificirana kopija potnega lista in ker postopek ni bil sprejel, ne moreš še enkrat in tako naprej, tole je nočna mora. Ne, pa jaz tudi vidim, da imajo nekateri prav uživajo, da pride v neko podjetje, da najdejo, da nekdo ni bil prijavljen prvi dan in mu dajo kazen 5-letna prepoved za poslovanje. Mislim, kdo bo pol delal? In jaz, pravim, jaz vem, ki me včasih kdo kliče, to je čist vem pade iz sebe, prav, imam to dejavnost, imam gradbišče, imam vse, imam prepoved 5 let ali pa 2 leta, ali kakor kol. In mi sami sebi postavljamo ovire. Namesto, da bi rekli, dan sem klical enega kolega iz ene tuje države in je med vožnjo rekel, bom pogledal v telefon. Se je rekel, koliko med vožnjo gledaš v telefon? In rekel, mi smo free country. Ja. Hvala, bodimo konkretni. Max, prej nisi čisto do konca odgovor na ono vprašanje. V Sloveniji je kapital oziroma premoženje manj obdavčen kot v zahodnih, vzhodnoevropskih državah. Kako bi ti to spremenil? Kako bi obdavčil bolj kapital? Oziroma, tam je razlika med produktivnim in neproduktivnim kapitalom. Ne, jaz sploh ne bi kapital bolj obdavčeval. Jaz bi, ko sem rekel, prenesel en del davčnih obremenitev, ki so zdaj v prispevkih, verjetno bo dohodninsko obliko ali pa v davek na dohodek pravnih oseb. Vi se morate zavedati, kamor pol pašete, karkoli mislite. Ampak davčna osnova za dohodek pravnih oseb je 8-9 milijard, je tako? Medtem, ko pa davčna osnova za plače je pa približno 2-krat večja. Poglejte vi, kdo plačuje zdravstvo pri vas. Ne? Plačujete kaj iz profitnih dohodkov ali samo iz delovnih dohodkov? Odgovor je samo iz delovnih dohodkov, nič iz profitnih dohodkov. Profesori, ki smo v zadnjih 30 letih izgubili status, ne, profesor Turk, tisti, ki ga poznate starejši, je bil drugi najbolj plačan Slovenc za enim obrtnikom. Ne, Jože P. Damjan, če pozabi na svoj SP in podjetja, je eden najslabših plačanih ljudi v srednjega sloja. Jaz sem že penzionistko, da se svem šaliti. Imam penzijo višjo, kot pa je plača rednega profesorja. Hočem reči to, da je recimo ta premik recimo zelo, zelo ključen, o katerem sem jaz govoril. Ne? Vi rabite recimo za zdravstvo, da se vrnem nazaj, 5,35 milijard. To ni veliko. To je približno 9% bruto domačega proizvoda. Gre se sosedno Avstrijo, imate 11%. Z obvečem BDP-ja, kot pa pri nas seveda. Ne. In ko jaz zdaj govorim o zmanjšanju prispevnih stopenj za to, da bi bilo delo cenejše in da bi, koliko sem tam napisal, lahko dosegli minimum, tam, ker se mejna stopna tehnične domestljivosti izenači z relativnimi cenami, to se pa je učite na ekonomski fakulteti, tudi jaz, je HES v tem, seveda morate recimo 5,3 milijarde damo za zdravstvo, morate naprimer verjetno 1,5 milijarde premakniti iz prispevkov in če bi mene vprašali, bi premaknil v profitne oblike obdavčevanja, ker je danes pravzaprav za mene profit slabo obdavčen. Ko govorite o gospodarski zbornici, treba biti zelo previden. Edina stvar, še enkrat ponavljam, ki zmanjšuje konkurenčnost podjetja, tudi v mednarodni konkurenciji, so naše prispevke. Noben drugi davek ni ta, da bi to zmanjševal. Dohodninski davki, vsi dohodninski davki po vrstnem redu, ne, tudi davek na dohodek pravnih oseb je dohodninska tip davka, so davki, ki jih plačujemo mi državljani. Enkrat kot delavci, enkrat kot državljani, enkrat kot kapitalisti. In če hočete, če izhajate iz solidarnosti, ne smete pozabiti, sem prej umestnik, ki je rekel, da resnici celotni davčni sistem Slovenije pravzaprav izhaja iz solidarnosti. Ne. Mi sicer učimo o javnih dobrinah, eksternalijah, neunovčljivih koristih in tako naprej, se spomnite ekonomisti, ki se padli na mojem izpitu že kdaj, je hes o tem, da to seveda nišče v javnosti ne razlaga, ker je precej komplicirano. Imamo sistem, ki je solidarnostni.
vsak davčni evro, ki ga poberemo, je z namenom glavnem obtemeljen s solidarnostjo. Ne? In potem seveda se postavi vprašanje, zakaj bi hudiča mi samo iz delovnih dohodkov plačevali, kar zmanjšuje konkurenčnost naših podjetij, samo to zmanjšuje, zakaj ne tudi iz profitnih dohodkov. Davek na profitnih, tako bom rekel, tisti, ki poznate teorijo efektivnega povpraševanja, profiti so ostanek, profiti niso strošek. Kar pomeni, da davek na dohodek pravnih oseb, recimo in cedularni davek, ki se pri tem pojavlja, oni so pravzaprav nestroškovni davki. Oni ne zmanjšujejo konkurenčnost podjetja. Oni zmanjšujejo konkurenčnost kapitalistov. In se strinjam s tem, da če imaš te davke visoke, potem tujci ne radi pridejo k nam, ker morajo plačati davek. Če sploh tako se plačujejo na različen način. Ampak to je osnovna teorija. Ne? Kar pomeni, da je zelo pomembno, da mi primaknemo, bi rekel, en del davka. Jaz recimo govorim o... Jaz, če bi bil finančni minister, jaz bi to zaradi štosa naredil, da bi primaknil recimo 200-300 milijonov iz prispevčnega dela, tistega, ki ga damo za zdravstvo, bi ga primaknil v dohodninski del. S tem bi se povečala tudi dohodninska osnova, mimo grede, kot mislim, da je Ivan prej nekaj rekel. Ne? In mi bi na ta način pravzaprav... Kar je pomembno, razbremenili podjetja, jih naredili bolj konkurenčne, ker ta davek, ta prispevek vpliva namreč na ceno delovne sile, na trgu delovne sile, ne v podjetjih. Podjetjih je posledica. To je samo slabo razumevanje ekonomije. Na trgu delovne sile dviguje ceno delovne sile. Ne? In ta dražja delovna sila stopa v podjetje. Ne? Dohodninski davki tega učinka nimajo. Dohodninski davki so pač to, koliko jaz namesto individualno potrošen svojega dohodka, potrošen skupaj z vami, ki plačujete davke kolektivno. In zakaj kolektivno hočem plačevati, ko ste rekel, čas izraz solidarnosti, najbolj pogosto se govori o solidarnosti. In zdravstvo je lep primer. Zdravstvo mi ne financiramo ustrezno. Ne? In zato je reforma zdravstvenega sistema nujna. Se pa strinjam s tem, kar je pod naslovom. Mi tega ne bomo naredili. Ker tist minister, ne? Jaz rekel, da ne bi bil finančni minister. Ne? Jaz ga zelo dobro poznam, ker sem nastavil za direktorja Adria Airways. Moraš misliti, da... Če si slišala moj nasmeh, ne? Ali pa ni, lahko ponovim, da bo bolj sarkastičen. No, in je hec o tem, da... Ampak hec, hočem povedati, vse je čisto v redu, fan drugače. No, in je hec o tem, da... To je politična stvar, ali smo mi sposobni karkoli sploh v davkih premakniti. Ko bomo govorili, jaz vam tele, ko ste razmišljali o tem, kaj, katere so teme, ne? Poslušajte, bom zelo kratek, zmanjšati prispevke, ste za to, vsak sam ne odkljuka. Drugič, samo malo, povečati dohodnine, ste za to, to. Tretjič, povečati davek na dohodek pravnih oseb, ste za to, ne. In nismo še prišli, bo začel. Premoženski davek. Jaz sem vikend, kdo bi si mislil, v Kranjski Gori, ne, ki ga hram sam za užitek, vam povem. Ne, moj sosed ga pa odaja. Mislite, da smo v enakopravnem položaju? Mislite, da sem jaz za davek od premoženja? Jok. Ne. In ko razmišljate, gotovite, da če kaj ne smete v življenju biti, to pa se strinjam, ne smeš biti finančni minister. Ja, samo malo se hotel številk povedati. Spravi, če znižemo delo, da je malčev prispevek za 100 milijonov, ne, dobimo notri 21 milijonov dohodnine. Ne, to je prva številka. Potem, kar se tiče solidarnosti, to je podatek iz leta 2019, danes so verjetno razmere enaka, samo številke so ustrezno više. 288 tisoč zavezancev za dohodnino je plačalo 75% vse dohodnine in 57% vseh prispevkov. Ne. Torej, ta naš sistem je zelo, zelo solidaren. Ne. Z drugimi besedami, direktni davki temeljijo v levjem deležu na zgornjih 300 tisoč zaposlenih. Ne. To je dejstvo. Ne. In vsak poseg v to, ne, takoj se pogovarjamo, v sto, let velikosti je 100 milijonov, če hočeš kaj tukaj narediti. Dajmo to obdelati. Pri nas je ključno je, ali eno glavnih očitkov je, da so davki na delo previsoki. Tukaj sem dal zgodbe ene podatke, iz delovoljo CD podatke v strukturi davka in sicer imate na prvem interaku, da je ta davčni približ, 167% porečne plače. To je kar precej, če, to je skoraj dvakratni plače.
In tukaj vidim, da je Slovenija nekje na sredini. 55% mi pa najviše, ne, predvid, da ste više druge države. Vem, če to razdelo še malo prečunati naprej, to, kar OECD statistika ne poroča, pa smo mi lani naredili rezultatne račune, ciljno dvakratnika, pa trikratnika prečne plače, vidimo, da Slovenija ni tako visoko, kot se občajno govori, ciljno Avstrija ima poprečo nekoliko nižje, da radi socialne kapice, potem, ko imamo pa eno Švedsko, imamo Italijo, tudi Grčijo, kjer pa je ta socialna kapica si više postavljena, in zaradi tega je potem tudi davki na te visoke plače, kot so Sloveniji, oziroma zelo višji, kot so Sloveniji. Poglejmo naprej, recimo, učinek socialne kapice. Slovenija je ena redkih držav v Evropski uniji. Nima še. Ker nima socialne kapice, recimo, majk skupaj 17 držav, pravi Slovenija tega nima. Tukaj je tudi naveden stotek, pri kateri višini plače je ta socialna kapica vedena. Vidimo, ne, da so to zelo velike razlike, sem na enem koncu imate Slovaško, kjer je socialna kapica tam že 53% prejšnje plače, potem imate pa na drugem koncu Slovaško, kjer je nastavljeno na 677% prejšnje plače, 7-krat prejšnje plače. Ne, to so ogromne razlike. Poprečje, navadno poprečje za Evropsko unijo je 277-2,8-krat prejšnje plače. To je kar velik razpon. In potem smo naredili preračune. Kaj bi to pomenilo socialna kapica v Sloveniji pri različnih poprečnih plače, recimo pri, to, kar je že prej Mitja govoril, recimo pri, in pa koliko ljudi bi zajelo, to je ključno. Spravi, pri dvokratniku poprečne plače socialna kapica bi pomenila tam, da zajamo tukaj 60 000 ljudi razred dnevno na ta način, to pomeni tam minus 400, nekaj več, 400 milijonov izpada. Potem 2,5 kratnika poprečne plače, to pomeni, da zajamemo boljše 29-30 000 ljudi in to pomeni 260 milijonov izpada, približno pri 3 kratniku, pa to pomeni, da zajamemo 20 000 ljudi in krok 180 milijonov evrov izpada. Sveda tukaj so notri tudi te neto učinki, se pravi, s tem, ko bi mi recimo socialno kapico uvedli, bi sveda pomenilo, da se davčna olajšava, ki iz tega sledi, manjša in zaradi tega se poveča dohodnina. Zdaj pa, mene zanima seveda, da je ta socialna kapica glede na evropske razmere, glede na druge države, da bi Slovenija smiselna in ki je dobiti nadomestne prihodke, da ta izpad recimo. 500, ali 400 milijonov. Ja, se s temi začuni, se bi rekli, kje lahko dobimo? Eno odstotno točko DDV-ja, pa dobimo noti 300 milijonov. Naprimer. Ne, to je ena stvar. Ja. Ne? To se pravi, ja. Premik iz direktnih davkov na podredne davke. Teoretiziramo, ne? Drugega davka, da bi ga tako z eno spremembo, da bi dal 300 milijonov, ga po mojem mnenju nimamo. Imamo prispevka, ampak če jih s kapico ravno znižamo, jih ne moramo pač povišati. Ne? Ne, to bi bilo nesmiselno. Davek na DDV, edino, kar imamo. Trošerini imamo 1,6 milijarde, ne? Zelo visoke so. Imamo, večino poberemo od energentov, ne? Tukaj zelo cenovna elastičnost, vegamo, kaj se bo zgodilo, cigarete so itek na vrhu, lahko obdavčimo vino, naprimer, ne, ki ni obdavčeno s trošarino. Ampak sladke pijače in tako naprej. Ne, to se šalim. Ja, sladke pijače imajo potencijala 20 milijonov, recimo. Za vino ne vem, ampak nima smisla o tem razglabljati. Ne. Ne moreš. Ti ljudi, da je profesor Valentinčič, ne, naša, ja, ne, ja. Sladke pijače. Ja, 20 milijonov maks, no. Ja, se en mlajši strokovnjak ZNJZ-ja ima zdaj nalogo na temo sladkih pijač, zelo kakovostno. Tam je že vse zračunano, vse je že definirano, ni kaj dodati. Let velikosti je 20 milijonov, to je potencijal sladkih pijač. Ivan, kaj ja. Bi formirati, recimo še bolj slikne, kot je sedanja vlada pravi. Kakšen je dalčen pisačen? Ja. Torej, jaz sem imel v predlogu zakona o deprokratizaciji za normirance zadevo, da se normiranci omijajo na 50 000. Želel sem, da se ukine on ta zgornji na 100 000, s tem, da bi te normirance do 50 000 bi jim dal popolno svobodo. To pomeni, a so v odvisnem, ali so v neodvisnem razmerju, lahko delajo za kogar hočejo, samo za enega ali za 10, torej, da jim daš neko svobodo, ne pa da dan strepetarajo, pa delajo preračune na 80, pa 20%, pa tako naprej. In to je bil moj predlog. Torej, jaz se ne strinjam
z tem normiranstvom nad 100 tisoč, ker dejansko to, da bomo mi mejo na 50 tisoč evrov za pavšaliste, ki je bila uvedena tam nekje 2013, je v glavnem sem največ, jaz bil takrat največji zagovornik, tudi takrat na ministrstvu za finance, ki smo bili, in takrat sem jaz predlagal, da se pač postavi meja za normirance, da ki ne bodo vodili knjige na 50 jurjo, in tudi takrat sem zagovarjal, da se meja za DDV dvigne na 50 jurjo, in se prav spomnim, da so ženske na ministrstvu rekle, to pa ne more, ki jo imamo 25, kako jo pa naj dvignemo. In jaz sem jim takrat rekel, če niste sposobne po 15 letih DDV-ja na podlagi inflacije in vsega prepričati Bruselj, da bomo dvigli na 50.000, pol niste sposobne. In so dvigli na 50.000, ne boste verjeli. Tako da da se vse, gledajte, jaz sem sodeloval pri 4 reformah, vse se da. Torej ti lahko v zakon napiše vse, kaj želiš, vse bo sprejeti in gre naprej, moraš pa samo ljudem znati razložiti, kaj to pomeni za njih. In če tega ne znaš, in če ne znaš uporabiti davčnega marketinga, če ne znaš iti med ljudi pa jim pokazati, oziroma če jim sploh ne znaš pokazati, in tega ne moreš. In za tega jaz pravim, da preveč je govora, torej jaz vem, kaj prihaja, veste, pa delajo kalkulacije, dvakrat po 150 tisoč, enkrat 300 tisoč in pol grejo gor, še zmer plačajo 20%, tisto, kar gre čez, ampak to je še zmer manj kot drugi, ki plačajo. Zato pravim, jaz sem za to bil in zato sem pač bil tudi malo kritiziran, da bi bili SP na 50 tisoč, meja za DDV na 50 tisoč in tukaj imamo, ker namen normiranosti je poenostaviti poslovanje, ne pa prelivati dohodke v više. No, vse sem pričakoval to vprašanje in sem naredil spet en izračun. Ne? Leta 21 so nevadni SP-ji imeli 5 milijard 900 prihodkov, normirani pa 1 milijardo 700. Nevadni SP-ji so plačali 67 milijonov dohodnine, normirani so plačali 83 milijonov. Ne? In recimo, če pri normiranih predpostavimo zelo preproste predpostavke, da imajo vsi samo splošno olajšavo, pa povprečno število vzdrževanih družinskih članov, pa da plačujejo vsi minimalne prispevke, že to znese skupaj 850 milijonov davčno priznanih odhodkov. Sedaj smo že prepolovili davčno osnovo, nismo še niti upoštevali notri olajšav za investicije, amortizacijo, najemnine in ostale materialne stroške. Ne? Tako da potem vidimo, če vse to damo notri in njihovo davčne prihodke, ki so bili 1 milijardo 700, zmanjšamo vsemi temi postavkami, verjetno nismo zelo drugače od tega, kar je zdaj v tem trenutku. Moramo še to povedati, alternativa normiranim SP-jem ni samo navaden SP, je tudi normiran ali navaden DOO. In to ne samo v Sloveniji, ampak mogoče tudi na Hrvaškem. Tako da tukaj je malo bolj kompleksna zgodba. Tako da dvomim, da bi, če kdo misli, da bo 1 milijardo 700 milijonov normiranih SP-jev zajel za davki in prispevki, da bo tam dobil milijardo. Mislim, da jo ne bo. Ne. Po naše začune tam. Se te plačajo pa zdaj, ne? Če bi potrebno socijalno kapico, spod naftika, še vlastno bilo približno najbolj. Se je bilo da zelo malo in če prijaš se Je nekaj, ki je relativno malo. Razvojni
Razvojnega kadra. Ne, mi smo ves čas govorili, da glede na to, da pač delujemo večinoma v podjetjih, ki jim razvojnega kadra zelo primanjkuje, ne? In smo na ta način tudi naredili eno analizo in pri povprečni plači 2300 evrov, ne, smo prav pogledali, bi ne vem, na mesec ostalo 140 evrov. Ne. To se že pozna, naprimer, in to tam so zdaj nekje pri plače teh razvojnikov. Pri bruto plači 4000, ne, pa je že to 390 evrov. Jaz mislim, da to pri nekomu, ki je mlad in se odločil za tak poklič, že tudi nekaj pomeni. Ne. Sploh, če ga takoj čez mejo, ti dobiš tudi 400-500 evrov več kot začetnik. Ne? In mi smo pri tem delu zato tudi zagovarjali to stališče. Mislim, da bi bilo prav, da bi se razvojna kapica, ne socialna razvojna kapica, ne, postavila zdaj pri 2,5 ali 3-kratniku. Tukaj smo tudi mi veliko se pogovarjali. Se mi pa zdi, da se, če sem v začetku povedala, ne, da zaradi dohodnine, ne, smo že izgubili toliko. Če bi imeli to razvojno kapico, to bi se že lepo poznalo. Sploh nekomu, ki vstopi na trg, nekomu, ki začenja. Ne? In oprostite, če je nekdo v Mariboru, gre v službo v Graz, v štartu dobi osnovno plačo za 450 do 500 evrov za isto izobrazbo, ne? Zaradi boljše davčne osnove, profesor. No, pa mislim, tudi zaradi kapice, tako. Ja. Samo to, torej, pri socialni kapici tukaj jaz nisem bil na valovni dolžini z gospodarstvom, zaradi tega, ker jaz sem to kapico že 2011, če bodo še gledati poročilo fiskalnega sveta, takrat sem bil član, še takrat sem rekel, da mora biti 6000. Zdaj, ko smo se pogovarjali o teh 6000, smo ugotovili, da sem prišel čez blizu temu SP-evskem prispevkom, da je tam nekje 6300. Torej, jaz socialno kapico gledam z drugega stališča. Gledam z stališča enakopravnosti in poštenosti. Pokojnine so omejene, pomeni, zakaj bi plačeval neomejeno število prispevkov, in pa SP-ji že imajo socialno kapico. Samo te dve zadevi sta me zanimale in nič drugega. Torej, zakaj bi nekdo plačeval več prispevkov, kot pa če nekdo drug tega ne plačuje. In jaz pri tej socialni kapici torej ne vidim razvojno to, kar si hotel povedati, ne. Torej, ti, ki so inženiri in tako naprej, so vsi pod tem mojim predlogom 6000, ni nobenega efekta na njih. Oni od zgor, ki so pač imajo tiste visoke plače, ampak tudi teh ni tako veliko. Avstrijci imajo mejo na 5500. Sem, da tukaj ne nekaj omenjate Avstrijo. Avstrijska plača do nekega zneska je višja neto kot pri nas zaradi njihove, ne bom rekel, splošne olajšave, ampak 11000 neobdavčenega zneska. Torej, nas Avstrijci tukaj imamo mi težavo, mi smo imeli olajšavo 3,5 splošno, Avstrijci so imeli 11 in je to bila velika razlika, zato smo mi takrat predlagali v prejšnji vladi, da gremo postopoma dviga do 7500, da bi nekak te naše zdomce, ki delajo v Avstriji, 7500 naše olajšave plus en otrok si že na avstrijski olajšavi in nimamo te težave. Ne vem, koliko poznate te težave naših ljudi, ki delajo v Avstriji. In to je bil tisti namen. Tako da pravim, jaz sem za socialno kapico, ampak tako da imamo izenačeno v Sloveniji vse zavezance, ne pa. Ne vidim pa v socialni kapici, v omejevanju prispevkov, ne vidim razvojne kapice. Število SP-ov, ki presežejo kapico, je glede na vzorec modelu, ki ga imajo na inštitutu, približno 300. Ja. Še nekaj, če se spomniš, takrat, ko smo bili skupaj tisti skupini 2526, jaz sem takrat predlagal, ker je 90% SP-ov v najnižjem razredu socialne prispevke, jaz sem, to je moj predlog, je bil takrat 2007, da se uvede obvezni znesek bruto plače za SP-je in za direktorje zasebnih podjetij, takrat sem jaz predlagal 1500 evrov. Pomeni, potem bi vsi padali z tistih najnižje obdavčitve in bi bilo pač... 80% vključuje od minimalne osnove, minimalne prispevke. Ja. So se bi mogli zdaj zelo podražili, ta mesec, ko se je prevečno. Ja, in tudi prej, ki je bilo govora o tistem na lestvici dohodninski, ne, mi imamo, da nič cela tri dohodninskih zavezancev, mislim, da jih je 5100, plača več dohodnine kot 920,000 v prvem dohodninskem razredu. To meni pol, vi tukaj vidite, koliko je velika progresija. In zato je meni bila ta razprava o tem obveznem zdravstvenem prispevku, da bodo oni z višjo plačo imeli več, pa se tudi plačajo več, mislim, to je.
Okay. Govorimo samo tehnično, to je 35%. In tudi, veste, takrat se je pojavilo v medijih, da oni kapitalisti z visoko plačo, da bodo imeli pol prispevka vrnjenega, 17,5 evrov. Ne? To je bilo govora takrat populistično. Jaz sem šel računati, kakšna bi morala biti mesečna plača, tudi objavil sem blog, da bi prišel nekje na 7. Prišel sem na 17,39. 2 milijona evrov mesečna plača bruto bi morala biti, da bi prišel na to. Veste, hočem reči, da včasih mediji preveliko lahkoto zaradi populizma rečejo, on jim bo pa povrnjeno. Jaz pa pač to zagrabim, ker imam pokaj za napisati. Ampak... Max, ti imaš malce drugačno mnenje v tem. Ne, jaz mislim, da o socialni celo razvoj ni kapljici, nima smisla govoriti. Zato, ker je res v tem, da naš sistem, jaz sem prej vmes mimo grede rekel, naš davčni sistem je temeljen, moš imeti neke razloge, zakaj rabiš davke. Ne? Davke niso zato, ker bi golobo radi koristili ali kaj ti svem komu. Ne? In jih ti ni. In je hec v tem, da jaz sem moški, ne? In ja, pa še v penziji. Ne? In je hec v tem, da imamo z nekim namenom, ne? In namen, ki ga imamo mi, seveda je skoraj da vezan, sem eksplicitno rekel, na solidarnost. Ne? Ekonomisti sicer poznamo, ko sem rekel, nepopolno konkurenco in tržne nepopolnosti, market imperfections, ne? Latinski, argentinski predsednik jih je spoznal zadnji, če se poslušali iz Davosa, recimo, njegov govor. Ne? Mi pa včasih pozabljamo, recimo, ker če bi razumeli, bi takoj nehali graditi drugi tir Divačo Koper, ker to je največje zgubaško podjetje za prihodnjih 100 let, vam povem v Sloveniji. To je tvoje mnenje. Ja, moje mnenje. Ja. In je, zapište, da ne boste pozabili. Ko bo čas, da boste prebrali zapiske. Ne? In, ampak hočem povedati to, recimo, če imate sistem, ki je temelji v osnovi na solidarnosti, ne, vi ne morete potem izključiti tisti, ki pravzaprav bi morali v tem sistemu največ prispevati. To je ena stvar. In iz zgodovine davčnih sistemov, veste, da so bili režimi Kennedy, ne, ker so bili obdavčeni, recimo, profiti zelo, zelo visoko. Mislim, da malo sem se pozabil, ker sem nekoč to že predavno bral, 90% in kaj je bilo? Zelo visoka gospodarska rast. Hočem ampak, povedati to in tudi, jaz sem tudi, za olešave. Jaz sem zelo za olešave, ker olešave so stimulativne, recimo, zagotovo v takem sistemu. Ne. Ampak nekaj moram zraven dodati. Če kdo misli, da bomo mi s tem popravili plače ljudi, ki imajo diplome, inženirje, ekonomiste in tako naprej v podjetji, se vrdamano moti. Ne. Zato, ker je hes v tem, da naše plače, ne, namreč, v čem je problem? Naša podjetja niso sposobna plačati inženirski kader po dovolj visoki cena. In potem je naprej, zakaj niso sposobna plačati? Jaz sem zadnje 5-10 let raziskoval te stvari z Ivanom Rubiničem. Nekateri tle moji kolegi poznajo, večina niste brali, ker mi pišemo znanstvene članke, ki jih noben bok ne bere. Ne? In je hes v tem, da namreč stvar je v tem, da mi naše gospodarstvo ne dosega ustreznih cen na mednarodnih trgih. Niti ni problem produktivnost ali pa učinkovitost, ker jaz sem tam učinkovitost, govorim, ne produktivnost. Produktivnost apsolutno se napačno razume v javnosti. Ni tem tak problem. Je problem, ampak ne glavni. Mi imamo nizke cene. In veste zakaj? Če vi zdaj naredite sklep nazaj, očitno naša podjetja, če imate dobrega ekonomista ali dobrega inženirja, ne znajo izkoriščati, da bi imeli visoke cene, visoke dohodke in da bi lahko tega človeka resno plačali. Noben davčen sistem, nobena kapica vam tu ne more pomagati. Bi se pa morali na gospodarski zbornici na tem sklepom prdamano zamisliti, ker problem Slovenije ni v tujem kapitalu, ni v davkih, ampak v gospodarstvu, ki ni ustrezno strukturirano, ki dela, mi delamo mogoče celo na pravi način učinkovitost, ampak ne pravih stvari. Ne znamo prodajati te stvari, ne znamo prodajati. S kolegom, ki sem prej rekel, Ivan Rubinič, moj doktorski študent, zdaj ne vem kje, v Maastrichtu nekje, ne, smo računali te stvari, mi zaostajamo namreč v cenah, ne v učinkovitosti. Doktivno se, ja. Ampak tole sem jaz prej. In nekaj so v tem, da in če vi zaostajate v cenah, ne, bom povedal še bolj enostavno, ne, Mercedes nam proda z režijo 100% avto, ne, mi pa delamo one motorčke, ki šipe gor in dol vlačijo, ne boste verjeli, mislim, da vsi veste, ne, kjer je režija takšna. Ne. In ko prijete do mednarodne menjave, seveda Hidria ne zasluži kaj veliko, Mercedes
pobere pa ekstra profite v mednarodni menjavi. In to je naša izguba. In če se v takih razmerah ne morete plačati top kadre po visokih plačah, ker enostavno od njih nič nimate, da tako rečem, v takej konkurenci. In noben davčen sistem vam ne more pomagati. S tem, da seveda, ko vi naredite socialno kapico, porušite vso solidarnostne principe, ki jih imamo. Zakaj pa konec koncev nekdo, ki zasluži recimo, ne vem, 15 000 evrov na mesec, ne? Bi zdaj naj plačal manj, kot pa recimo tretji profesor, ki zasluži 3 jurje na mesec. Zakaj? Se vam to zdi normalno? Meni ne. Okay. Max, malo nas čas preganja. Čas nas ne preganja, do smrti imamo čas. Tole, ker vem, kako gospa Nehno Nahtika že gleda na uro. Lede, to, kar si omenil, je res. Se pravi, mi smo v slovenskem gospodarstvu, slovenski izvozniki so na žalost zelo nizko v tej lestvici v vrednostni verigi. Se pravi, mi smo predvsem dobavitelji komponenti in to je seveda problem, ker potem ne more dosegati visokih cen. Če bi bili pa na vrhu, bi pa svem se lahko privošli, da bi prodajali po višji cenah in seveda... In z davki ne moreš nič si pomagati. To je res. Ampak preden predam besedo vam, dragi gosti in gosti, oziroma poslušalke in poslušalci, še eno vprašanje samo, premoženjski davek. Spravi, ti si prej imel namen, da se moramo zavedati, da je to občinski davek. Če nekaj govorimo o premoženjski davku, katero premoženje mislim? Ja, okay. Zdaj pa eno konkretno vprašanje. Recimo, če gremo na obdavčitev nepremičnina, recimo. Kaj mi se v tem davku pogovarjamo že recimo 20 let. Kako bi to uvedli in potem imamo poskuse, tudi Mramor, naš profesor tukaj je imel ta poskus in potem se zadeva, se je nekako končala pri evidencah in pa teh informativnih izračunih ali pa modelskih simulacijah in potem se zadeva zaustavila. Ne obstaja en bolj enostaven način, kako te premoženjske davke povečati. Recimo imamo to nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, ki je občinski prihodek, je tako? Zakaj enostavno ne dovolimo, da bi občine počas dvigovale tole, ne, da se jim to prepusti? Ja, se, ampak recimo, da počas dvigujo, ampak da se jim potem pa poprečnina, ki jo dobivajo, zmanjša. Ti nimaš vikend, v Kranj si gor. Ja, zato si lahko privoščim. Ivan, kaj meniš ti v tem? Kar se tiče premoženjskega davka, torej poslušal sem zdaj zadnjih par mesecev predstavnike vlade, vsi govorijo, obdavčili bomo premoženje. Torej, nobeden ni rekel, obdavčili bomo nepremičnine. Premoženje, jaz pa tako pravim, zakaj bi moj denar, ki je v opekah, bil obdavčen, moj denar, ki je v banki, trikrat več ga imam v banki, pa bi bil neobdavčen. Zakaj je moj denar, ki sem ga spremenil v zlato, bi bil neobdavčen, moj denar, ki ga imam v opekah, je pa obdavčen. Pomeni, če nekdo govori o obdavčitvi premoženja, potem pomeni to vse premoženje. Denar, vrednostni papir in tako naprej. Jaz vam povedam, pač mi v našem podjetju delamo tudi za kakšne, bom rekel, naše športnike, ki so v tujini in tako naprej. Torej, veliko krat nas kličejo, ki nam pravijo, da morajo povedati, koliko denarja imajo v drugih bankah po Evropi, zaradi tega, ker v tisti državi, kjer so športniki, morajo prijaviti vso svoje premoženje. In zdaj, če so predstavniki vlade govorili obdavčiti premoženje, jaz to razumem, da bodo obdavčili premoženje. Tem pa je vprašanje, kje se to konča. Se konča pri avtomobilih, pri dragih potovanjih in tako naprej. Ampak jaz pravim, bi moralo imeti na denar v bankah, vrednostni papiri, delnice, torej zlato in pa nepremičnine. In tisto, kar jaz pravim, ta davek mora biti nizek, da nimamo težav. Torej, če bi oni takrat v času vašega bivšega dekana, bivšega ministra uvedli 0,3% stopnjo, ne bi bilo nobenih težav. Zdaj, ker stopnja mora biti taka, da zamenja zdajšnje nadomestilo za upravo stavbnega zemljišča in pa davek na premoženje. Nekdo, ki bo dobil po novem zakonu enkrat, dvakrat, pa trikrat več, se bo razburjal. Če pa ti to uvedeš, pa občine, pač, ker to je občinski davek. A se na osnovi takrat hoteli narediti, da bi to bil državni davek, pa da bi občine dobile nek odstotek, kar ni bilo prav. In to narediti, uvesti, sem pa jaz opazil, ker pač delamo tega dost, da so nekatere občine niso povečale stopnjo NUSZ-ja, ampak so naredile območja v svojih občinah, kjer so povečali vrednost nepremičnin. In vem, v eni občini, ne bom vedel, kateri, je bil to prav trikratnik, so povečali vrednost nepremičnin v tistem delu in so dobili trikrat več NUSZ-ja. Tako da to so te gibljive zadeve, ki so možne. Bomo videli, kaj se bo zgodilo, ampak če bodo šli z visoko stopnjo 0,7, 1, ne vem, eno, prvo stanovanje je prazno, bo več obdavčeno, tretje, ki je prazno, to je brez veze. Vem, to nima smisla, ker bolj ljudje iščejo luknje, ti da je enostavno, ni cela 3, ni cela 4, končajmo in gremo.
Max, ti imaš tudi konflikt tukaj, ne? Konflikt interesov. Ja, jaz sem konflikt. Zato, ker imaš vikend v Kranjski Gori, tako da ne vem, če boš lahko objektiven glede tega. Poglejte, jaz sem vikend v Kranjski Gori, priznam. Kuk je velik? No, to pa ne priznam, ki je tako majhen, da me je sram. A ja, pa. Ampak moj sosed ima tudi vikend v Kranjski Gori, enake velikosti, je tako? In jaz sem ta vikend samo zato, da grem na svež zrak. Ne? Moj sosed ga pa udaja. In zdaj recimo, ne, bi imela enak davek. Ne? In poglejte, reperkusije tega, ne? Jaz bi plačal to iz svoje pokojnine, pa ženine pokojnine, kaj tudi že, ona bi pa, on bi pa plačal, sosed bi pa plačal iz profita, ki ga zasluži, ker udaja. Kakšne so zdaj posledice tega? Ne? Kam to, kakšna je politika? Kaj hočemo s tem doseči? Ne? Doseč hočemo to, da ali začnem jaz tudi oddajati, je tako, a ne? Kar pomeni, da se bi stanovanski sklad v veliki meri komercializiral, še večji meri, kot pa je zdaj, kar recimo Levica ima strašno rada, ne, narekovajo, a ne? Ali pa nekaj drugega, kar me bolj skrbi, da bi jaz bil prisiljen svoje stanovanje tam gor, kaj, prodati. In kdo bi kupo tist, ki je danes že bogat, da lahko plača davek in ima stanovanje, kar pomeni, da bi dosegli koncentracijo bogatstva, ne, ki jo se ekonomisti nimamo preveč radi, je tako, ne, in je hes o tem, in pa komercializacijo enega dela. In še nekaj, to, kar ni rekel, ta trenutek. Tu, kar sem jaz zdaj povedal, je ena, nekaj nisem eksplicitno povedal. Če imam jaz stanovanje za to, da hodim gor svež zrak, Kranjski Gori, res je dober svež zrak, pejte, ne, to mi niso plačali. In je hec o tem, da on pa oddaja, je njegovo stanovanje produkcijsko sredstvo ali, kot pravimo, snovna oblika kapitala. In ko se postavi vprašanje, to si predstavil, nepremičnina, premoženje ali kaj, ne, se moramo zavedati, je čisto nekaj drugega. Če vi nepremičnino, ki jo imam jaz, ki je za utility, korist, se spomnite, kakšne so grafi, imamo, ne, ne, obdavčite. Ali če obdavčite nekaj, kar je kapital. Ne? In jaz osebno moram priznati, zato je to, tle ne slišite, na gospodarski zbornici radi to, meni všeč obdavčitev kapitala. Ne? In nekaj se pa moramo zavedati. Ne? Nepremičnine obdavčiti je prepozno. Mi moramo obdavčiti dohodke, iz katerih nastajajo nepremičnine. Danes je glavna afera v Ljubljani in v Sloveniji kakšna, da ljudje kupujejo z plačo univerzitetnega profesorja, pa res sem spremem glasno govoriti, da me ne bo kdo tožil, a ne? Niste nič slišali, a ne? Stanovanje za milijon pa še nekaj. Jaz sem vedno dobro zaslužil, se opravičujem, tega nisem sposoben narediti. In je hec v tem, da tu pomeni, da je nekdo pred tem, ko so nastali dohodki, zamudil, a ne? In to moramo poštevati, ko govorimo o drugih davkih. Konec koncev pa davek na bilančno vsoto bank, je tako? Je davek na premoženje. Bilančna vsota bank aktiva je, so sredstva, je tako, a ne? Kar pomeni, da je to že davek, ki smo ga začeli uveljavljati, a ne? In jaz mislim, da je, če bi mene vprašali, jaz bi ta davek pozabil, ne? Dokler mi ne umremo. Ampak nekaj mi ne gre skupaj. Če imaš ti stanovanje, v katerem živiš, si do 160 kvadratov nič. Če imaš stanovanje prazno, ampak če ga daješ v najem, plačuješ davek na premoženje. Torej, tudi sosed plačuje davek na premoženje, sigurno. Zaradi tega, ker dela... Nima teh kvadratnih metrov. Ne, ampak on plačuje davek na premoženje. Zdaj, ker davek na premoženje se plačuje, če daš v najem. Vsi plačujemo davek na premoženje in ker je ostava mogoča celo neke večje stopne... Ampak jaz sem razumel prej, da on ne plačuje. Ne, ne splačuje, nis narobe. To niste povedali? Ja, mislim, se tega povedati, že nemamo časa. Ne. Tako da zaradi tega jaz pravim, da on plačuje in to plačuje več, dosti več, kot pa nekdo, če ga ima praznega. Ne. Ne. Je, je. Ne. Tega ne bom račil. Te evidence so urejene, tako da tukaj je... Ja, recimo, če daješ kišo v najem, plačaš pravk na premoženje 900, ne sem dovem. Kako naša država ne deluje, kaj je administracija brezvezna, čeprav si biti odgovoren za administracijo, jaz nikoli. V davčni upravi. Nekaj so tem, ma, ok, ne, kjerkoli. Ne? Zdaj pa govoriš, kako deluje administracija na terenu. Ne deluje. Okay. Se... Ne, ne. Kar se tiče NUSZ-ja, deluje. Ja, ne deluje. Ne? Poleg tega pa se vi morate zvedeti. Zakaj sem prej rekel, da so pomembni dohodki, ne, ne premoženje? Ne? A vi veste, koliko... Jaz sem pilotski izpit. Pejte na naša letališča v soboto in nedeljo. Boste videli, koliko letal je tam.
Privatnih, ne? Sama. Zdaj pa to. Pejte v morje. Ne, tukaj se ne strinjam. Prašate se, koliko je jaht za 20 milijonov. Ne za en milijon, za 20 milijonov. Profesor. In kdo je pravi davek na dohodek? In še nekaj povem, zakaj se meni zdi davek na kapital zelo pomemben, ker bomo šli prej domov. Ko smo začeli samostojno državo graditi 90. leta, jaz sem bil minister za malo gospodarstvo, ne? In grede sem avtor ideje o SP-ju. In je vis o tem, da če smo začeli, takrat kapitala ni bilo. Ne? Turk, profesor, je bil drugi najbolj plačan. Moji obrtniki so bili delovno intenzivni. Small business, delovno intenzivni. Danes je privatnega kapitala, odvisno kako ga ocenjuješ, verjetno tam okoli 150 milijard v Sloveniji, krat 5% zračunate, koliko je profitov. Vse se vidi v davčnih napovedih. Ne? In moramo biti zelo previdni pri teh rečeh. Ne? Mi moramo obdavčevati dohodke, ki so nastali. Danes struktura dohodka leta 90 je pa popolnoma drugačna kot struktura dohodka danes. Ampak prispevke za Boga, za zdravstvo še vedno plačujemo kako? Na enak način. Me boste zdaj lažje razumeli, kaj sem hotel povedati. Nekaj hodo na robe. Ne? Max, da nekaj povem. Ko ste rekli, da je nekdo kupil stanovanje za 1 milijon evrov ali pa 1,5 milijona in da treba obdavčiti dohodke, s čim ga je kupil prej. Torej, v današnjem sistemu, ko te banka kliče za vsako figo, za vsako nakazilo, je nemogoče imeti denar in s tem denarjem kupiti, da se to ne vidi. Torej, če vi kupite stanovanje za 1 milijon, morate denar nekje dobiti. Pomeni, nekdo gledati, kupili ste stanovanje za 1 milijon, v redu, zdaj pa gremo gledati, odkot vam denar. In to, torej v današnjem času se to vse vidi. Ali ti je kdo posodil denar, ali ti kdo ni posodil denar. Če boš rekel, da ti je posodil Jože denar, bodo šli Jožeta vprašati in če Jože ne bo imel dokazilo, bo on imel težavo. Torej te zadeve v osebnih davčnih pregledih potekajo in se razčistijo. Danes imamo celo primere, ko banke zahtevajo, da svetovalci potrdimo, da je od denarja, ki ga ima nekdo v banki, bil plačan davek. Torej, ne vem, koliko to veste, ker mogoče s tem imate opravka, zato pravim. In da bi kdo danes prišel in za 100 ali 200 tisoč evrov ali pa za 5 tisoč kupil v gotovini, pa da se to ne vidi, nemogoče. Samo davčna uprava gre, pogleda seznam stanovanj, pogleda, če se si kupil, je pa res, da je takih stanovanj veliko na leasing, potem se pa spet gleda, odkud njemu denar za visoke leasing obroke. Pa se spet isto prese, to se vse vidi. Vi danes ne morate delati gotovino, vi morate danes biti v banko in vsak mesec vplačati 10 tisoč evrov za obrok leasinga. Ne morate, ker bo banka poročala uradu za pranje denarja, urad za pranje denarja bo poročal Fursu, Furs bo izdal poziv za objasnitev in ponavadi pride k nam davčnim svetovalcem, da jim pač pomagamo to zadevo razčistiti. Zato pravim, da niso zadeve tako enostavne, kot so bile pred 20-30 leti. Danes je vse dejansko bolj enostavne kot da, se pravičuje. Možno se vedi, ki je partija to delost. Ne vidim stvara kolege. Hvala, to je zelo, zelo zanimiva diskusija, ki bi lahko nadaljevali še 2 ure. Bili smo malce neuljudni, nismo vam dovolili sploh, da kaj vprašate, da kaj komentirate, pa bom mogoče 3-4 komentarje, vprašanja. Vidim, prvi je Roma Končan. Moram reči, da ko se Darko pogovarja, tako smo danes prišli to temo, zelo hitro pademo na hudo pas, ki se da, rekel, zasenči. In sicer vemo proračune dvotirni, ali pa dvodelni. Output, input. V inputu se danes pogovarjamo. Pričakoval bi, da bi gospodarske zbornice, vse gospodarske subjekte, tudi mi smo tisti vsi, ki skozi dohodnino nekaj plačujemo, se vprašati, kam ta denar gre. In zdaj, kaj se pri nas dela? Najprej se postavi, kaj bo, vse bomo rabili, ker bomo porabili, potem pa iščemo vire. A to delamo ekonomisti, da se tega osnova pred tolkimi leti nisem učil na eno od ekonomskih fakultet. To se pravi, javni sektor, to profesor Damjan Dekl, sem že pred časom tole rekel, v času sem bil državni sekretar pod vlado Drnovška, je predsednik Drnovšek takrat, to je bilo leta 1999, ko smo uvedli DDV, ni spustil čez 50 tisoč javnih uslužbencev dodatno zaposlitev, pa smo DDV uvajali kot 50 inšpektorov rabili. Koliko je pa danes jih v javnem sektorju, kar se vse iz proračuna
neposredno in posredno plačuje. Stotine agencij, stotine komisij, prej je Ivo govoril o davčni prenormiranosti. Mi smo kot družba prenormiran, ker smo bolj papež kot samega papeža. Čisto vse hočemo dekrete, sprav vse pošteno, vse natančno ustanavljamo komisije, agencije in živo. In vse to plačamo iz tega izga proračuna, kot profesor Čok na začetku pokazal, ko zale 2,5 milijarde stalno se pojavlja ta deficit, pa še boljši bo, ker je treba ga dolgoročno gledati. V čem je problem? Naš sektor ekonomski ne more producirati toliko, da bo tak razširjen, abnormalno javni sektor lahko plačeval. Mi se danes, gledajte, zelo ponedeljek, ki je imel omenil tole na fokusu glede zdravstva. Vsi sindikati, zdravniki, tožilci, sodniki in vsi ostali sindikati zahtevajo zgolj enakomeren procentualni porast plač. Eden redkih je bil, en strokovni direktor, ki je rekel, veste, dobro bi bilo, da bi, seveda, pustimo, če bi bilo poštenje, morala, organiziranost in vse ostalo, ker vidimo, kaj se vse na področju zdravništva dogaja, tudi korupcija in ostale stvari, je rekel, veste, ko bi nam vi zagotovili, da bi jaz kot direktor ali vodja neke note imel mogoče par procentov, da stimuliram boljše tiste, ki delajo, ki ne bojo samo štrajka za 20% dvig in tako naprej, bomo bistveno večje rezultate dosegli pa večje zadovoljstvo. Samo do tja bi se mora kot družba preobraziti. In zato bi pričakoval, kadarkoli se začnemo davki pogovarjati, prej je profesor Tajnikar danes je rekel, ja, davki so za nek namen. Seveda, vse, davki, carine, trošarine. Zato, da nekaj kot družba začnemo, zgradimo, plačamo. Kolektiv. Ampak ne pa obratno. Mi postavimo vse, bomo to, bomo ono, bomo tretje. Ampak razumem, proti poplavno vse ostale stvari urediti, investicije v zdravstvo, šolstvo, to ja. Ampak je pa še zraven na stotine agencij. Pejte gledati statistično, jaz sem šel ne, po tisti naši diskusiji pred slabim letom, o tej debati, ne, da smo pozabljamo na ta del proračuna. Koliko za to zapravimo? In mi lahko pravke nabijamo, ne vem kam, vse nas bo lahko. Ampak pozabljate, da imamo tudi kvaliteto bistveno boljšo v Sloveniji, a ne? Kvaliteto upravljanja. Se upravičujem. Hvala, hvala vam za mnenje, za dobro mnenje. Imeli smo še kakšen komentar. Gospa, zade? Ja, mislim, jaz prihajam v Švicare, tako da malo poznam švicarski sistem, pa isto tudi, kar se tiče bistvo nisem ekonomistka, tako da sem prišla malo poslušati, je pa res, da pač prihajam iz Švice in pač malo poznam to davčni sistem, kakšen je bil v Švici in kakšne so bile razmere in sedaj pač opažam določene stanje, kar se tiče Slovenije, ne. In pač ukrepi, ki se izvajajo, žal pač grejo v smer, ki žal to ni dobro za samo državo. Pač prvo ključno vprašanje, ki si ga moramo zastaviti, je koliko Slovencev nas je. Nas je izredno malo, ne. In dejansko, koliko je takšnih, ki produciramo denar. Torej, v bistvu privatni sektor je tisti, ki producira denar. Ne, to ni čisto res. No. Ja, mislim, pač se upravičujem, no, ampak je res ali ni res. Pač, to so dejansko, pač, ki prinesajo denar v državo in nekako financirajo ostale, ne, torej pač javni sektor in kakšno je razmerje javnega, mislim, zaposlenih ljudi v javnem sektorju, potem privat sektorju in dejansko ta stvar je prvotno primarno za rešiti, ne. In pač govorimo o socialni kapici in teh razmerah v bistvu, pač tudi za nimamo transparentnega sistema, kar se tiče pač pogleda, kar se tiče v zdravstveno zavarovanje, šlo je v bistvu prispevke v državo, nekateri nimajo bistvu dostopa do zdravnika in se dejansko pač plačujemo za storitve in ne dobijo tega nazaj, tega v Švici ni. Potem, kar je tudi bila zelo zanimiva ugotovitev, pač dokaj povprečni plači za švicarske razmere, absolutno gledano, smo plačevali nižjo zdravstveno zavarovanje, kot pa dejansko plačujemo tukaj. Ampak tukaj ne pridemo do storitev. Kaj je tukaj dejansko narobe? Potem v bistvu pač to, spogledala sem tudi, kam so šli prispevki oziroma kakšen je plan države, kar se tiče proračunskih sredstev za leto 2024, 2025 in tak naprej. V bistvu sem bila precej presenečena, kam je šel trend.
za zdravstvo izredno mala. Imeli smo tudi korona situacijo in tudi tukaj pač je dosti tudi določenih posledic, problemov, ki jih imajo ljudje, pa se ne soočamo s tem. Seveda pač potrebujemo tudi zdravo populacijo, delovno populacijo in če tega ne bomo imeli, bo šlo samo v negativno smer vse skupaj. Zdaj pač ključno vprašanje je, kaj bomo naredili. Hvala vam. Pač moramo celostno gledati, ne? In pač razmišljanje o višjih davki je precej napačno. To je destimulacija kakršnega koli pač privatnega sektorja in zdajsko tole. Hvala vam za vaše mnenje in pač tudi pač pogled tudi v švicarski sistem. To je v bistvu tema za eno drugo okroglo mizo, ne, se pravi, v bistvu javni sektor, organiziranost javnega sektora pa kvaliteta teh javnih storitev, ne, to je ena druga tema, ki jo moramo odpreti, ne, se strinjamo. Ampak zdaj se pogovarjamo o davkih, ne, tako da v bistvu to je... Tako je. Ovo. Še eno mnenje. Solišče, ok. Da, vsem. Mogoče na to bi ene tri slike dodala. Drugače lahko pa tudi kričim. Na to temo zagotovo zelo redno. Mogoče bi sam tri utrinke dala, pa so zelo tudi oba prejšnja sogovornika, pa marsikdo od vas isto to v bistvu izpostavil. Ne? Začnemo res lahko s tem, zakaj sploh rabimo toliko davkov pobrati? Spomnimo se, nekdo je omenil, zelo malo let slovenska država šteje, ko smo imeli proračunski presežek, zadnje leto je bilo 2019. Takrat se kdo spomne, koliko je bilo? Ja, kdo bi si mislil, komik je imel najboljši rezultat? Ne koliko... moram na ta način tega gledati. To je bila visoka gospodarska rast, tako da to ne moremo. Smo jo tu še kdaj kasneje ali pa prej imeli. Ampak takrat smo uspeli v bistvu leto zaključiti za 9,9 milijardami evrov. Se pravi, to je bilo dovolj za vse takratne potrebe. Lansko leto, če se ne motam, smo imeli 13 milijard pa pol prilivov v proračun. Tam ne bojo, verjetno boste boljš vedeli, kar pomeni torej, da smo za več kot za tretjino dvignili prispev, samo v proračunu, tako. Ostale blagajni sta v mestnem času tudi še ogromno ostale dobile sredstev in v tem, se pravi, tudi tretjina več denarja v primerjavi 4 leti nazaj, nam ni dovolj, da izpeljemo leto brez primankljaja. Se pravi vprašanje, zakaj potrebujemo tako veliko sredstev in vprašanje potem tudi seveda, kam gredo. Ne? In isto vprašanje, da zdravstvo, zakaj ne morem do osebnega zdravnika, ne? Zakaj se plačuje celo več, če govorimo od povprečne ali višje plače, kot recimo v Švici, kjer ga imaš lahko takoj, torej smo lahko zelo v bistvu nezadovoljni. Tudi zdravstveni sektor je v mestnem času, če se ne motam, mislim, da je bil nekaj podatek, v 3 letih približno 500 milijonov več je prišlo v zdravstveni sektor, ali je karkoli bolje. Torej, ko govorimo, da rabimo še več, je pravzaprav najprej vprašanje, kaj je treba v sistemu urediti, da bo sploh efekt od tega. Bešlo pa milijardo več. In je še bolj pred razpadom, kot je bil pred tisto milijardo. Ne? Drugo, mogoče razmišljanje bi dala, kar se je malo ujelo, ko smo se pogovarjali o tem, kako misija ne mogoče, ne, ker govorimo o tem, da je ali iz levega ali v desni žep, kot da je to v bistvu igra z isto vsoto, na koncu samo vprašanje, kam kaj damo. Ampak omenjena je bila Hrvaška, ne, Hrvaška, Istra je čudovita, zelo blizu. In ljudje, na katerih najbolj sloni slovenski davčni sistem in imajo tudi največ možnosti, da ga zapustijo. Torej, to igra z negativno vsoto. In zato ni vprašanje, komu bomo vzeli, komu bomo dali, ampak je koliko v bistvu bomo imeli sploh podlage za obračunavanje davkov, vkolikor ne naredimo davčni sistem ne samo poudarjeno solidaren, ampak tudi pravičen. Ker vsak ima nekje tudi občutek pravičnosti. V nekaterih državah so postavili tudi pravno omejitve, da če je davčni primež več kot 50-odstoten,
ni upravičen, ker pomeni, da je nekdo plača bistveno več, kot ima sam. In marsikdo od tistih, ki smo se danes pogovarjali, ki je nad, ne vem, kje že pridemo, koliko kratnik povprečne plače že prideš na to, ampak zelo ljudje z višjimi recimo prihodki seveda lahko plača 60-70% več, ko vzamemo zraven še prispevke. Ne? In če želimo, moja teza recimo tudi je, da je vkolikor ne postavimo socialne razvojne kapice, kakorkoli jo imenujemo, v bistvu omogočamo legalizirano krajo dela prebivalstva, na katerem potem sloni bistveno preveč ostalega in se tudi plače ostajajo sorazmerno nizke, ker ni dovolj visoke lestvice, da se premikajo, da grejo više. In v podjetjih tudi višjih plač ne izplačujejo, ker se to preprosto ne splača. Oseba dobi premalo neto učinka za toliko, koliko je treba v bistvu dvigati. Če to popravimo, sem prepričana, bom rekla tako kot Ivan Simič na občutek, a ne, mogoče ne z izračuni, profesori pa lahko z izračuni, bi se tudi plačne lestvice v podjetjih spreminjale, več ljudi bi imelo više plače, kot jih ima sedaj, zato ker bi jim preprosto več ostalo in je tudi podjetjem se zdi pol to smiselno, da počnejo. Ne? In ko govorimo o davčnem sistemu, eno je solidarnost, drugo je pa tudi, kaj je pošten sistem in kako lahko pridemo do tja, ker seveda ga pa ne moraš čez noč prerezati, ker bi bili pa lahko učinki v družbi preostri. Hvala. Hvala, gospa Šmuc. Odprli ste zelo dobro dilemo, saj spravi to, ko smo se že tukaj malce pogovarjali, spravi glede solidarnosti in pravičnosti na področju davkov, pa seveda tudi ta tema glede učinkovitosti javnega sektora, oziroma storitev, kvalitete storitev, ki jo dobimo na to. Ampak to je tema za eno drugo okroglo mizno, za eno drug pogovor, za eno drugo diskusijo, tako da danes bomo tukaj zaključili. Upam, da je bila vam diskusija zanimiva, sem pa na trenutke zelo zabavna. In da boste se še kdaj udeležili podobne okrogle mize z našimi gosti na podobno temo, oziroma nadgradnjo te teme, ki smo jo danes obdelali. Tako da najlepša hvala vsem za udeležbo in seveda predvsem hvala gostom, gospa Nahtigal, Ivan, Mitja, Max, za to vašo diskusijo tukaj, zelo kvalitetno diskusijo na tej okrogle mize in da ste delili ta seveda to. Hvala vsem in pa lep večer.